Dobro. Spoštovani, ura je 17:03, predlagam, da začnemo z 16. redno sejo občinskega sveta, ki je bila sklicana za danes ponedeljek 21.6. ob 17. uri tu v mali dvorani Narodnega doma. Ugotavljam, da je občinski svet sklepčen, prisotnih vas je 9 članic in članov občinskega sveta, torej 8 članov je potrebnih, da lahko občinski svet formalno sklepa. Upravičili sta se 2, Simona Rožej in Tatjana Uranc. Predlagam, da skladno z 28. členom poslovnika občinskega sveta najprej sprejmemo zapisnik 15. redne seje in potem še zapisnik 5. dopisne seje. Sprašujem, ali ima kdo na zapisnik 15. redne seje kako dopolnitev ali pa pripombo? Ja, prosim, Uroš Račkovnik, beseda je tvoja. Hvala lepa. Jaz bi samo prosil še k točki 8, ko sem jaz spraševal v soglasje ceni storitev za neposredno socialno oskrbo na domu. Seveda sem jaz vprašal, da tam glede na ure, ki so bile, pa glede na proračunske postavke, da ne grejo skupaj številke, sem prosil za odgovor, pa ga tu v zapisniku ni, morda bi ga pripravili oziroma povedi, glede na to, da je danes tudi račun odkinja tu, ki je razlika skoraj 8000 evrov. Hvala lepa. Hvala lepa, bomo zabeležili in menim, da bomo to tudi dopolnili. A je še kakšna druga dopolnitev? Lahko pridemo na sklepanje. Prosim, kdo je za potrditev zapisnika 15. redne seje, ne dvigne roko. Hvala. Ugotavljam, da zapisnik z vsemi glasovi navzočih poslan, mislim, član občinskega sveta sprejet. Prihajamo na sprejem zapisnika 5. dopisne seje. Enako sprašujem, ali ima kdo kako dopolnitev ali pa pripombo. Prosim, Marjanca. Tule me zanima, je bila dopisna seja, ne? In gospod Ferdinand Arl, kolikor sem jaz iz dopisne seje razbrava, je on zapisal, soglašam za oba predloga, številka 1 in številka 2 proti. A ne, ste bili proti, če jaz to prav razumem. Tule je pa za, soglasovali, je pa Ferdinand Arl pod za zapisan. Tako da zdaj jaz tega ne razumem čisto, če mi lahko razložite. Samo malo še enkrat, da gremo lepo po vrsti. Pri kateri točki je to? Ali za? Gospod Ferdinand Arl je bil za oba sklepa proti, kolikor sem jaz razbrava iz dopisne seje. Tule pa piše, da so zaglasovali Darja Mavrič, Boštjan Lesjak, Ljudmila Podričnik, Lovro Reš, Ferdinand Arl je tudi naveden, Janez Rotovnik, Aleksander Praper in Uroš Očkovnik. Proti pa jaz. Krenih par pa sploh ni glasovalo. Tu ste glasovali, Arl? Ste glasovali za, ne? Jaz sem glasoval za. V redu, torej to je razpucano. A še kakšna druga dopolnitev? Ja, prosim, Lovro Vreš. Ja, hvala, jaz bi samo eno stvar vprašal, glede na to, da je šlo za en tak projekt, če je že znano rezultati tega, oziroma kdaj bojo rezultati tega razpisa znani za ta del. Dobro, damo tudi lahko informacijo, čeprav zapisnik potrujem, ampak prosim, hitra informacija, direktor občinske uprave. Ne, informacije razpisa še niso znane. Kaj več vezi s tem ni znano? Prijava je oddana, kaj več pa ni. Najlepše hvala. Glasujemo v zapisniku, prosim, kdo je za, naj dvigne roko. Hvala, ugotavljam, da je zapisnik za večino glasov sprejet. S tem smo zaključili sprejemanje zapisnikov prejšnjih sej. Na podlagi 16. člena statuta občine Mežica in 23. ter 29. člena poslovnika pa je bil predlagan za današnjo sejo naslednji dnevni red, ki ste ga prejeli skupaj z vabilom. Torej, ali
ima kdo na dnevni red današnje seje kako dopolnilo? Prosim, Janez Rotovnik, beseda je tvoja. Hvala za besedo. Bom čisto na kratko. Zdaj, vkolikor hočemo, danes mi to sejo regularno spela, tudi pravno formalno, da bo veljavna, je potrebno določiti njih par oziroma razčistiti njih par zadev. Ta seja danes je sklicana praktično mimo določil 19. člena našega poslovnika in tudi nasprotju z zakonom o določilih lokalne samouprave. Zdaj, če se hočemo iti s to, pol je prav, da bomo vsi se s tem strinjali, ne, ker je ta rok za sklic je bil zdaj v bistveno skrajšan. Druga zadeva, ki je, danes gre za 17. sejo, ne 16. 16. seja je bila sklicana in je bila pač zaradi nesklepčnosti zaključena in tam je zadeva od akta. Kar se tiče dnevnega reda, za mene še zmerem ta dnevni red glede na materijo, na zahtevnost te materije, ki obravnavamo bistveno preširek. Zdaj, če gremo okrog te sage, ki se dogaja zdaj že od 9. ne, in če bi se mi kot svetniki in pa župani in pa občinska uprava pogovarjali, bi vredno prišli že davno na eno zeleno vejo pa sklicali dve ločeni, čist normalni seji, da bi bilo omogočeno čist normalno delovanje oziroma razpravljanje o teh točkah, ki jih imamo. Ne. Mi moramo vedeti, da je tule zadeva, kar se tiče pokopališča, materija, ki je težka, 1 milijon pa skoraj 100 tisoč evrov in da gre za lastna sredstva občine in da bo zadeva kar za 10 let približno praktično še takrat, ko mi več ne bomo tu sedeli, nikoga držala za te zadeve in odločati o takih zadevah je res težko in je res treba zadevo temeljito proučiti, pa morda tudi kakega izvedenca še kaj vprašati. No, tako da, hočem samo to povedati, današnja seja, če bomo izpeljali, je 17. seja, dnevni red bomo potrdili in se soglasno strinjamo, da je ta rok, ki je bil zdaj skrajšan, pač tudi, da ga spremejo. Pol je ta seja legalna, drugače pa za mene ne. Hvala. Torej, danes, zdaj se sprejema dnevni red, prosim, če se pač temu držimo, ker mislim, ta vsebinska razprava je to, kar je Janez rekel, malo prisega tega, kar mi smo imeli sejo sklicani sicer prejšnjo sredo. In če bi prejšnjo sredo upravili vsaj večino točk dnevnega reda, bi zdaj bilo pač temu manj. Jaz kot župan oziroma občinska uprava damo predlog dnevnega reda zmeraj v vabilo. Izključna pravica in suverena, a ne pravzaprav odločanje je na članih in članicah občinskega sveta. Menim, da imamo mi to področje dobro vsebinsko opredeljeno z poslovnikom, kjer piše, da po 2 urah župan odredi 15-minutni odmor in jaz obljubim, da sem tega poslovnika držal, po 4 urah se pa seja prekine. Torej, če bomo danes res, bi rekel, nekako konstruktivni, mislim, da lahko pridemo daleč ali pa celo, da pridemo skozi, sicer bomo pa razliko pač so, da se morali dogovoriti. Ampak glede na to, da jaz verjamem, da smo zdaj z današnjim dnem že v poletnem času in da pravzaprav smo že prejšnji termin srede zamudili, sem zmen bolj skeptik, da bomo stvari, ki so nujno potrebne, se sprejmejo kakorkoli, a ne, po nepotrebnem, upam, da ne, predstavljali še za kak nerazumno rok naprej. Torej, zdaj se pogovarjamo o sprejemanju dnevnega reda. Prosim, da torej, jaz sem pripričan, da nikdo, noben nima kakega predloga k dodatni točki. Smo pa tu to vsebino nekako tako umestili, da so tisti razpravljavci, ki jih imamo tudi po Zoomu, torej od predsednika državnega sveta, potem pa tudi ostali vabljeni nekje v prvih točkah, potem pa sledi še ostalo. Tako da jaz bi prosil, če ni drugih, bi rekel, pomisleku, da vendarle ta dnevni red sprejmemo, sicer pa ne vem, kako bomo sploh lahko delo mi pravzaprav zastavili naprej, zato ker zdaj vnaprej se ugibati o tem, ali bomo samo z petimi točkami prišli skozi ali z 6, je zelo, zelo nehvaležno. Prosim, Tadej Pungartnik, beseda je tvoja. Janez je povedal pravne zadeje, jaz bom pa še vsebinsko. Enkrat je treba razčistiti.
dnevni redi so preobsežni. In tudi, čeprav ste umaknili štiri točke, je še vedno preobsežen. Zaradi, tako je rekel, materije, ki se obravnava. Obravnavamo take stvari, ko vemo, da se bomo po eno uro pri eni točki zadržali. In jaz ne vem, zakaj trmarite na občinski upravi in dajate take obsežne dnevne rede, ko bi že davno zadnjič lahko sejo na dve razdelili. Pa bi vse normalno tako. Tako se pa tu zdaj po strani gledamo, se zatikamo, ne vem, a bo dnevni red potrjen ali ne. Mislim, da v nedogled to ne bo šlo. Enkrat, pa to govorimo že cel mandat, pa vredno že v prejšnjih mandatih. Hvala. Torej, glasujemo v dnevnem redu. Kdo je za sprejetje dnevnega reda? Prosim, ne dvigne roko. 1, 2, 3, 4, 5. Dnevni red je za večino glasov sprejet. Hvala. Prihajamo torej na četrto točko. Pa predno... Aha, so že prijavljeni. Torej, med nami bomo preko Zooma pozdravili tudi predsednika državnega sveta, gospoda Alojza Koso, ki bo nam pravzaprav uvodno predstavil namen in zakonodajo o ustanovitvi pokrajin, ki je v pripravi. Torej, sedaj se pa vidimo, upam, da tudi slišimo. Spoštovani predsednik državnega sveta, gospod Alojz Kosa, lepo pozdravljeni. Nas čujete? Upam, da bo tehnika delala in jaz bi prosil, predsednika, da nam najprej v uvodnih besedah predstavi namen in cilje, pa tudi nekako predvideno časovnico sprejemanja zakonodaja. Ne sliši. Ne. Dobar dan, da skupaj je, da vas ne slišim, pa da ne Samo trenutek. Tam je, tam je. Slušalka, ja, kliknite. Ja. Join with. Ja. Okay. Kar join, ja, with, ja. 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 Zdaj bi pa jaz prosil, če bi ti... Samo še enkrat dom. Spoštovani predsednik državnega sveta, gospod Alojz Koso, lep pozdrav. Upam, da smo tehnične probleme rešili. Skratka, jaz sem vas že najavil, jaz bi prosil najprej, da ne zgubimo časa, da vam predamo besedo, da nam predstavite vsebino zakonodaje oziroma materije zakona o ustanovitvi pokrajin, potem pa, da v debati nekako izmenjamo tudi naše mnenja. Kar izvolite, beseda je vaša. Predsednik Republike Vojvodina je slišal in poslušal
zvezi občin, zvezi mestnih občin Slovenije in narodno ustanovitev pokrajin, ki bi bil državni svet Republike Slovenije. Jaz bi rad izpostavil, da naš temeljni cilj pri uvedbi pokrajin je seveda zapustiti ustavo Republike Slovenije, ampak realni cilj, ki pa je osnova vsega našega delovanja, je decentralizacija države. Teritorijalna decentralizacija, upravna decentralizacija, fiskalna decentralizacija. Zato se je izkazalo, da centralizirana organizacija uprave Republike Slovenije povzroča ne malo težav, ki se ne gre, pa tudi o srednjem delu Slovenije. Zakaj to zelo gre? Gre za neke kulturne trende, ko periferija razvoja bliža, tudi smo pripravljeni na izzive, kot je na COVID-19, imamo ne samo iz države, pa to je državstvo, ki je v center. Imamo zelo sigurito koncentracijo gospodarske aktivnosti do srednjih slovenskih pa slovaške periferije. In rezultat je bil razvojni zaostanek periferije, ki se ne meri v procentih, ampak se meri v kratkih. Recimo, Prekmurje trenutno zaostaja za stopnjo razvoja v srednjih Slovenije za 3,6 krat. Izjemno pomemben in se aktiv podatek, če se bodo videli, globokomalni deli, ki nekaj področja Slovenije vrača še razne gospodarske pravnosti. In s njim tudi države dobranje samo narave, ki upravljamo nekaj zasebnih narod in zagotavljamo enakovrednega standarda v državljanju, ki živijo malo v strani ali pa le bolj strani od srednje Slovenije. Zadnji čas se priča o vlaganju teh razlik in hitrejši rast negativnih trendov. Recimo, ko smo začeli leta 2019 s procesom ustanavljanja pokrajin, je bilo tam nekje 86.000 dnevnih delovnih migrantov, ki se vozijo v Ljubljano. Januarja meseca 2021 jih imamo že 117.000, tega praktično neosrednja Slovenija, periferija ne more zdržati. Torej, cilji so popolnoma jasni. Jaz bi rad izpostavil še to, da je državni svet, glede na to, da pri tem procesu se stopamo interese lokalne samouprave in obenem smo tudi formalno pravno najvišji organ zastopanja lokalne samouprave, želimo ohraniti, ne samo ohraniti, pač pa nagraditi lokalno samoupravo. V formulaciji teh zakonskih predlogov smo se izjemno trudili, da ne bi ohranili recimo temu samostojnost in kompatibilnost občin druge z drugo. Želeli smo se potrebiti tudi stabilne vire financiranja za pokrajine, tako da je na to res neka dodana vrednost, ne pa samo še en nivo, en mestni nivo upravljanja, s katerim bi lokalna samouprava lahko še bolj izgubila mesto, da bi dobila. Torej, za pokrajine smo potrebili naslednje vire financiranja. Delež od dohodnine oseb, ki imajo stalno prebivališče v pokrajini, pri čemer se dohodnina ne bo spremenila zaradi tega, gre samo za prerazporeditev sredstev iz integralnega budžeta v budžete pokrajine. Drugi del financiranja je prav tako nespremenjen in stopnje budžete, je delež dano prav od prihodkov upravnih oseb, ki delujejo na teritoriji pokrajine. Tretji del financiranja je delila takse, ki pobirajo upravne enote, sedaj za državo, ki pa upravne enote za storitev pokrajin prejdejo na vodnike in so pokrajin, niso več daljše enote države, ki so administrativne jedra pokrajin in takse, ki pobirajo svoje delovanje in pripadajo pokrajin. Zadnji del financiranja za pokrajin je predviden razpolaganje z premičninami in nepremičninami, ki iz državne lasti prejdejo vlast pokrajin. Želim bi izpostaviti, da obstoječe medobčinske povezave na posameznih projektih se na stavkom pokrajin ne prekinjajo. Te se lahko normalno sprovajajo tudi naprej, po občinami nihče ne bo preprečeval, da se še naprej znotraj posamezne pokrajine povezujejo na posameznih projektih, ki so pomembni za eno, dve, tri občine in celo več občine se bo lahko povezovali na nepokrajinskih projektih. To zapravo ne občina iz ene, z občina iz druge pokrajine, ne za vse države. Kar pa je novo, tako da bodo pokrajine prevzeli nas, ki je večji del razvojnih politik, ki se naj izvaja država, da bodo za to imeli zagotovljena sredstva in da bodo te naloge, ki so bile sedaj, pravzaprav višje od
predvsem regionalni projekti, kot so vodovodni centri za ravnanje z odpadki, izobraževalne ustanove, te zadeve se dejansko prevzamejo do kraja. Prav tako že za regionalne komunikacije, za sodobistiko, za regionalno energetiko, za zaščito narave, gospodarstvo, kmetijstvo, ekološko in izobraževalno zdravstveno politiko in razvoj. Torej, če bi sedaj prioritizirali stanje recimo 10 občin, ki se sedaj ne povezane, ampak obstajajo na neki teritoriji in če bi te občine povezali v pokrajine, se naj ne prenesli pristojnosti, bi te občine razen svojih sredstev, ki ostajajo nespremenjena, dobili drugih sredstev pokrajine. V tem primeru govorimo zdaj za celotno slovensko območje, oziroma območje Republike Slovenije, v tem trenutku je pokrajine imeli na razpolaganje 1,4-1,6 milijarde evrov, predvidela s temi našimi rešitvami v začetni fazi. Sama cena uvajanja pokrajin v začetni fazi je 176 milijonov evrov. To so podatki, ki smo jih dobili od izračune s posameznih ministrstvom in teh sredstev ne bi bilo potrebno posebej izbirati, ker je ta sredstva že obstajala na ministrstvu in se bi lahko uporabljala za ustanovitev pokrajin. Jaz verjetno se je izpostavil, da je pripravljena učinka, kot je bila predlagana te skupine znanstvenikov, je izdelana na znanstvenih podlagi, upošteva predvsem fiskalno moč posameznih pokrajin, težjih temov, da bi bile pokrajine enako vredne po številu prebivalcev, gospodarske moči in razvojnih sposobnosti, vendar mi, državni svet, nikakor ne stojimo na okopi, da je treba ta podel teritorijalne širitve sprejeti za vsako celo kraj. Zaradi tega, ker nam je popolnoma jasno, da so se v preteklosti v realnosti vsakdanjem življenju izoblikovale povezave med občinami in razvojne usmeritve, ki narekujejo mogoče drugačno delitev. Evropska priporočila so da nam je pokrajine štele minimalno 100 tisoč prebivalcev, ampak jaz verjamem, da ni nujno, da mi evropske usmeritve prevzemamo kar tako v principu copy-paste, da jih kopiramo, zato ker smo že večkrat dokazali, da v Sloveniji nekatera pravila oziroma dobre rešitve, ki so se za dobre izkazali v Evropi, pri nas ne prinese tako dobrih rezultatov. Torej, žal na sveta se bolj nekaj potrebno, da pri teritorijalni širitvi pokrajin upoštevamo voljo upravne samouprave in s tem zagotovimo, da pokrajine v nastanku imajo neko koherentno politiko svojih sestavnih delov in so s tem tudi bolj fleksibilne v sodelovanju znotraj samih pokrajin, pa tudi z drugimi pokrajinami in z državo. Če je to preveden na prost slovenski jezik, imamo nič proti temu, da je ekološka samostojna pokrajina, verjamemo, da ekološka zmore samostojen razvoj in tudi te razlike v potencijali po posameznih pokrajinah se da na relativno enostavno način izenačiti. O čem govorim? Seveda bodo odločitev sredstev z zakonom o pokrajinah in zakonom o financiranju pokrajin enaki. Šlo bo za veliko sredstev, kot sem že rekel, izbiral, kot sem jih navedel, v procentualnem smislu, ki bo za vse pokrajine enako. Vendar, izenačevanje svojih razlik v posameznih pokrajinah bo postati tudi del razvojne politike vlade oziroma države. To se pravi, če država s svojimi razvojnimi politikami naslavlja različna območja, ki so gre na različen način in v različni stopnji pozornosti in namenjenih sredstev, ni vzroka, da to ne bi počela tudi v prihodnje in tiste pokrajine, ki recimo preprosto štartajo s takšne pozicije država, potem, da se jih enačijo z ostalimi pokrajinami. Ne na zadnje, da so vseh razvojnih politik države, pa tudi sploh uvedli pokrajin, da se po različnih smerih napredka in razvoja približamo enakovrednemu standardu za vse naše državljane, ne glede na to, ki živijo na periferiji ali v centru Slovenije. Rad bi pozoril na to, da se naša debata okrog modela ustanovitve pokrajin zaključuje zadnjega junija, potem imamo vaše predloge in pripombe zbrali, usmislili in izdelali predloge, kakršne nam seveda posredujete lokalne skupnosti. Mi bomo poslušali nas tudi znanstvene utemeljitve in prave argumente, da zagovarjamo vaše stališča in odločevalcem bomo ponudili varianti predloge. Eden predloge seveda
da vam se bo ponudilo tudi varijante predloge po željah lokalne samouprave. No in nekje jeseni se čini, da te konsolidirane predloge predstavljajo politični stranki, ki tvorijo državni zbor. Po primarno ste pa na vrsti lokalne skupnosti, da na svoje poslance, ki vas zastopajo v državnem zboru, pritisnete s svojimi inicijativami oziroma da jim preločite svoje želje in potrebe, tako da se bodo v fazi, ko bo vložen zakonski predlog za ustanovitev pokrajin, poslanci vložili po svojih listih sredi po vaših željah in potrebah. Ne nazadnje zastopajo vas. Verjamem, da bomo do te faze nekako prišli do konca leta 2020 in predvidevam, da do konca leta 2021 oziroma začetku leta 2022 državni svet z vašo pomočjo podporo lahko vložil v parlamentarno proceduro zakon o ustanovitvi pokraj. Dvomim, da bo katera izmed političnih strank v državnem zboru v super letu volitev nasprotovala ustanovitvi pokraj, glede na to, da je do zdaj in da izražam svoje predsedalne volje lokalne samouprave, da pokrajine moramo dobiti sedaj. Seveda se potem poznamo za političnih strank po teritorijalni širitvi, odstopni hitrosti prenosa pristojnosti in vrstnega pristojnosti, ki se bo današnje lahko razlikuje. Vendar, dejstvo je, da vse pristojnosti ne bomo mogli prenesti enkrat, to smo še več tudi vprašali v občinskih svetih, zakaj se vse pristojnosti ne prenese takoj, da bodo lokalna samouprava razumela, da ne gre za kupovanje mačka v žaklju. To iz preprostega razloga ni mogoče. Jaz ne verjamem, da je slovenski parlament sposoben, niti si ne želi sprejeti spremembo, ko nam povedali 176 zakonov naenkrat. To bi bilo tudi neodgovorno. Ne verjamem, da vsak poslanec, ki bi 176 zakonov prebral, ne bi se kaj pa še nekaj obravnavali. Ne nazadnje, prenosu pristojnosti na pokrajine tudi za postavljanje države dejansko na glavo. Kaj pomeni? Pomeni, da bodo ministrstva po eni strani utrpela zmanjšanje sredstev, s katerimi razpolagajo ta sredstva s prenesom na pokrajine, po drugi strani se bodo pa ministrstva razbremenila tistih vprašanj, ki zadevajo lokalno samoupravo in ki zdaj pravzaprav predstavljajo vzrokov razvoja, ker ministrstva rešujejo prepočasi, da bi lokalna samouprava lahko delovala normalno in se razvijala normalno. Ta proces pomeni tudi pomembne kadrovske spremembe. Ne nazadnje treba prilagoditi 20 državnih podsistemov, od varnosti, izobraževanja, socialne, gospodarstva, infrastrukture, energetike. Vsi ti podsistemi se pravzaprav bodo morali pogledati na kratkem času, biti novi razvijali. In če bi to vse skupaj poslušali, da se je z enim dekretom, z eno potezo, po našem mnenju napravili, je samo to, da se bi država za dolgo časa dejansko ustavila. Da na eni strani ne bi imeli več izvrševalce politik, na drugi strani ne bi imeli pa politisti, ki bi te politike prevzeli nase in jih lahko kakovosti izvrševali. Torej, za proces smo predvideli rok maksimalno 10 let, verjamem pa, da ukoliko nam uspe ustanoviti kakovostne pokrajine, s kakovostno vodstvo se ta procesa po zelo pospeši. Ostaja več vprašanj. Eno izmed njih je za nas zelo pomembno, kaj storiti, da se na pokrajinah ne zopet centralizirala moč odločanja in nadmoč velikih nadmaj. Vi ste seveda malo občina z majhnim številom prebivalcev, primerjali ste in naš primarni cilj je zagotoviti, da boste adekvatno zastopani v pokrajinskem svetu. Če bi upoštevali ustavno načelo, da približno enako število volivcev ima vse programe, približno enako število zastopnikov, se lahko zgodi, da posamezne občine v pokrajinskih svetih dejansko ostanejo brez svojih predstavnikov, medtem ko bodo nekatere mestne občine imele več predstavnikov. Temu se bomo zagotovo izognili in poskušali nam uveljaviti načelo, da je tukaj entiteta, ki je zastopana ne več prebivalec, so pač pa občina. In s tem bomo zagotovili, da nam vse občine svoje predstavnike v občinskih svetih. Spregovorili smo še besedo ideje o tem, kako se bodo potem
zagotavljali interesi občin. Kodek sveta pokrajine se predvideli tudi ustanovitev sveta občin. Ta dva organa sta se med seboj odnosila nekako tako kot državni zbor in državni svet. Svet občin tvorijo župani in župani v svet občin odmerili možnost veta na odločitve sveta pokrajine. Kar v bistvu pomeni, da pokrajina kot nova mestna stopnja oblasti ne bo mogla ignorirati volje posameznih občin. Pomeni tudi to, da bodo tako iz sveta občin kot iz sveta pokrajine predstavniki oblikovali oziroma tvorili državni svet Republike Slovenije. Kar pa pomeni, da glede na število pokrajin, ki predvidevamo, da bodo ustanovljene, ohranite relativno nadmoč, pa tudi absolutno nadmoč na državnem svetu Republike Slovenije. Zakaj je to pomembno? Po vsaki spremembi prenosu pristojnosti iz države na nivo pokrajine bo o tem odločal državni zbor. Državni svet bo pa svojo možnost veta lahko ustavil odločitve državnega zbora, ki lahko šle v škodo pokrajine. Ne nazadnje, državni svet zopet in vedno znova, kako je sodeloval pri vetu na zakon o izvrševanju proračuna, s katerim bi se po ustanovitvi pokrajine mogoče osrednja politika lahko spomnila, da bi ustavila financiranje občin. Torej, tu je nekaj varovanj, ki lokalne samouprave zagotavljajo, da za ustanovitev pokrajine ne bo imeti sedanji profitirala, ne bo bi sedanji potrpela bolj način, ko se prednosti tega deležna do sedaj. Pozabil sem povedati, da tudi financiranje pokrajine bo več po principu primerne porabe, oziroma glede na leto nazaj, pač pa bodo spiski, ki bodo določeni po prenosu pristojnosti zakonom, konceptualni spiski in bodo relativno fiksni. Nekaj procenti so bodo ustanovljene v razreda leta, pač pa bodo pokrajine na posredstva, ki jih ne porabijo, akumulirajo in s tem tudi vodile neko, ne samo kratko ročno letno, temveč tudi srednje ročno, ali pa če hočete tudi dolgoročno razvojno politiko. Občine imamo s tem problem pri neporabnih sredstvih, pokrajina tega problema ne bo, ker bo možno akumulirati sredstva in tiste pokrajine, ki se bodo izbrale poudarke na določenih smerih gospodarskega razvoja, bodo lahko iz tega postavke prenašali na drugo svoje sredstva in jih temu primerno tudi porabljali. Zdaj, jaz mislim, da so te rešitve dobre. Najpomembneje je vedeti, da se bo vsakično, kadar se bo prenašalo pristojnosti, treba z državo izpogajati v kolikšnem obsegu in za koliko sredstev financiranja teh pristojnosti se bo nabralo. To se pravi, da se ste prišli do kraja, nobene politika še ni dobljena, razen tega, da se je bojišče, pa postanovi, da se se bodo pokrajali. Bitka o prenosu pristojnosti in sredstev se zastanovite pokrajine šele začine. Jaz, gospod Župan, je mogoče imel toliko za uvod. Mislim, da sem kar nekaj stvari povedal, sem pa pripravljen odgovoriti še na kakšno vaše vprašanje. Aha, mogoče se to, da se živite v bistvu mail. Vaša pokrajina se je opina pokrajina. Koroška bo podpirana pravzaprav s tem novim zakupom. Do sedajnem sodelovanju koroških občin z čezmejnim, z deželo avstrijsko Koroško, so na naše občine podrejene položaje. Na eni strani je nastopala avstrijska dežela s izjemno močnim potencialom, na drugi strani so nastopale naše občine z omejenimi sredstvi, s katerimi so lahko sploh se prijavljali v posamezne programe Evropske unije in temu primeru tudi sprejeli. Zdaj, za ustanovitev pokrajine se to razmerje bistveno spremeni. Slovenska Koroška je sposobna pelati tudi samostojne projekte, lahko jih pelati tudi sodelovanje z avstrijsko Koroško in temu primeru bo lahko tudi večji izplen teh evropskih regionalnih sredstev. Jaz mislim, da s tem dejansko dosežemo neko pravo decentralizacijo države. Doslej sem večkrat slišal mnenja občinskih svetov, da bi bilo treba ministrstva preseliti, ampak za selitve ministrstev po državi se ne zgodi nič posebnega. Še zmeri se vse odločitve, ki zadevajo vas sprejemanje na nivoju ministrstev. In tudi, če bi Mišica dobila ministrstvo za infrastrukturo, bi to ministrstvo še vedno odločalo o vprašanjih, ki zadevajo Mišica, odločalo
dejansko pomeni večji vpliv občinskih svetov županov na te odločitve. V sedanjih posledečnih razmerah jaz ne verjam, da lahko kakšen župan vpliče ministra na odgovornost, zakaj je občina tam nekje posamljena. Dvomim, da kateri izmed uradnikov na ministrstvu bo deležen kritike strani ministra, če se vidi trčen spregledali. Ko je pa ta zadeva prenešena na nivo pokraje, imate pa župani seveda možnost biti tam vse odločitve pokrajinskega sveta in direktno vpliv na delo strokovnih služb, ki bodo pripravljali posamezne projekte in njih vodile. To je srž vsega. Verjamem, da so državni podsistemi se z vsemi učinkovali temu, ne nazadnje je sladkost moči, ki je več kot nenadzorovana, je velika. Tudi spremenila se moja nekaj politična podoba Slovenije, ne bo več pomembno, kdo je naših prednikov, temveč kdo zna in kdo ne zna, kaj je opraviti. Dom, da bi kot vse politične stranke to sprejeli za pauzo, ampak žal se je sedi tako vajni, da nosimo zastavo naprej tudi v zadevah, kjer komu napravimo kaj ne všečnega, je pa skrajni, če to ne všečnost stvarimo in da pokrajine spremenijo podobo države Republike Slovenije, da ne bo več o milijardah odločna peščica ljudi, da ne bo več nekaj razglašeno za projekt nacionalnega pomena od 5-6 odstotkov, temveč se bo iz tega morali strinjati vse pokrajince, da bi vsa pokrajinska vodstva. Če bi pokrajin že imeli, jaz bi pa trdi, da bi Koroško post promet imeli že zdavne, da ne bi razmišljali o gradnji tega vrsta, oziroma drugega vrsta na vodstvo v Ljubljane, pač pa da bi bolj razmišljali bi, o čem drugem. To je pa zaenkrat, da ne bojo odjaviti preveč, ker to gledali zaradi tega, ampak dejstva so dejstva, in mislim, da je od prostice do Slovenka, mi Slovenci bomo mogoče, da živijo v perspektivnih okoljih, ne pa vaši otroci, kaj jaz ne bomo zagotovo, če znajo, če ga imajo, kako zelo doma. Toliko za dovod, zdaj se pa pripravljam odgovarjati na vaše vprašanje. Spoštovani gospod predsednik, najprej najlepša hvala za vašo podano vsebino. Dovolite mi, da se vam najprej zahvalim za vašo proaktivno vlogo kompletnega državnega sveta v sedanji sestavi, pa tudi vas osebno kot predsednika, da se na tem področju pravzaprav ne samo premika, verjamem, da bo se to tudi v te časovnici dejansko zgodilo. Verjemite mi, da mi lokalci v tem lokalnem okolju pravzaprav čakamo na to pokrajinsko zakonodajo že nekaj več kot pol tretjega desetletja od sprejetja zakona o lokalni samoupravi. In z nekaj pravzaprav dobrimi obeti tam nekje v polovici prejšnjega desetletja, ne, se pravzaprav ta stvar nekako ni realizirala. Jaz menim osebno, pa bom pol, da nem predolg, tudi ostali, mislim, da delijo mnenje, da se pravzaprav ta problematika, ki se je danes reče, to nenehno romanje v Ljubljano na posamezna ministrstva, ne, kjer nas je 212 in je prav za vsakega župana isti žakljček pripravljena, ne, pravzaprav nekako ta era zaključuje, ker bo ta, bi rekel, pokrajinska uprava nekako tudi finančno avtonomna in se pravzaprav bo stvar nekako v prioritetah dogajala znotri pokrajin. Me pa veseli, da ste pravzaprav prepoznali tudi še en problem ali pa eno stvar, ki je pravzaprav na nek način nelogična. Ne? Torej, to sodelovanje z avstrijsko stranjo, mi smo v okviru delovne skupnosti oziroma celo Evropske skupnosti za teritorijalno sodelovanje zdaj z avstrijskimi občinami povezani v to skupnost navizavo Geoparka Rovanke, je pravzaprav takšno, ne, da na avstrijski strani pravzaprav odločajo na nivoju koroške dežele, mi pa pravzaprav preko ministrstva in pravzaprav to ne samo otežuje, ampak celo prekinja ta, bi rekel, velikokrat ta tok.
da nem predolge, še enkrat najlepše hvala za res izčrpno podano, bi rekel, vsebino. Jaz verjamem, da danes je to pač še ena spodbuda več. Mi imamo pripravljen nekako formalni sklep, da se z tem osnutkom strinjamo, da seveda pričakujemo, da se bo ta stvar tudi zelo aktivno odvijala naprej, a ne, in tako kot ste rekli, da če je tu nekje v roku slabega leta, a ne, ta stvar tudi lahko zagleda luč sveta, pravzaprav, da z tem potem z mogoče v naslednjem ali konec naslednjega leta vendarle to tudi v državnem zboru zakonimo. Torej, jaz predlagam, glede na to, da smo malo z tehniko omejeni, da smo preko Zooma, jaz bi prosil vsakdo, ki bo imel kakšno vprašanje ali pa kako še dodatno prošnjo za razlago, pride sem, pa bomo preko tega mojega ekrana postavili predsedniku državnega sveta tudi še kako dopolnilo. A se kdo javlja k besedi? Lovro, vreš, pridi, prosim, sem. Samo trenutek, da jaz to tek malo pripravim, evo. Lepo pozdravljeni, hvala za razlago, jaz sem si kar nekaj vprašanj pripravil in kar na nekaj vprašanj se nam je zdobil odgovor že pravzaprav tekom vaše razlage. Bi pa morda imel še par takšnih vprašanj, recimo, če morda nadaljujem to, kjer je bilo nazadnje povedano, recimo to sodelovanje z Avstrijo. V teh dokumentih sem jaz pač videl primerjave z raznimi drugimi državami, a ne, not je omenjena Francija, Češka, Nemčija. Bolj zanimivo bi morda bilo za nas te sosedne države, ki jih bolj poznamo, pa vse skupaj, a ne, in ravno tu me zanima, kako recimo je to primerjava z Avstrijo, ker če govorimo, da je recimo to, kar bi mi imeli kot pokrajine, da je to za avstrijske razmere pomeni dežela, potem to številčno niti približno ni primerljivo. Vemo, da recimo z našimi največjimi potem pokrajinama bi bila primerljiva edino Gradiščanska pa kaj je že Predarlško, medtem ko pa sama Koroška ima približno blizu 800 tisoč ljudi, a ne, kar pomeni slabih 40% Slovenije. In potem recimo na drugi strani, če je to pa potem se primerja z okraji, je pa verjetno zgodba mal drugačna. Druga stvar, kar me zanima, je okrog, bom rekel, financiranje. Zelo lepo se je tisto slišalo, ko je bilo rečeno, da bodo občine zdaj imele toliko več denarja, ker bodo ga, poleg svojega denarja, ki ga bodo obdržale, dobile še denar strani pokrajin. Verjetno se pa tu ne bo povečalo, bom rekel, na nivoju države to financiranje in to pravzaprav verjetno ne pomeni nič drugo, kot pa da denar, ki ga je prej država uporabljala, bo sedaj pač se prekupčkal in pravzaprav tu v resnici se mi ne zdi, da bi zaradi tega potem občine imele več denarja. Je še pa vprašanje, kaj se tu zgodi z samimi temi upravnimi enotami, ali se tudi tu potem predvideva kakšna sprememba. In pa še tretje vprašanje, tudi vezano na financiranje, ne, eno bojazen, ki jo imam jaz tu, je pravzaprav vezana na to, ko se spomnimo takrat, ko se je pogovarjalo o spremembah financiranja občin, ko se je reklo, ok, se bo pač en del financiral iz teh, ne vem, čim več tudi iz nadomestil za stavbno zemljišče, kjer je bilo nekje omejen maksimum, a ne, občina pa lahko določi to manjšo vrednost. In v teh primerih je pravzaprav manjše občine, manj razvite, bile še dodatno podrejenem položaju, ker ne morejo doseči takšnega standarda, da bi lahko zahtevali tisti maksimalno nadomestilo. In jaz imam tu eno bojazen, da se bi to pri pokrajina zgodilo enako. Hvala. Gospod Španšek, bodo mi ste odgovorili na vprašanje. Najprej je primerjava s sosednjimi državami. Ja, dejansko je z sosednjih pri nas se pokrajine lahko dejansko primerjale s okraji v sosednjih državah. Gre pa v bistvu za isto
bistvu vsebina določene. Slovenija je glede na svoje omejitosti zelo raznolika država. Pri nas je zdaj v bistvu nekako odločen na tak način, kot da bi imeli multinacionalko s sedežem v neki državi in potem ne bi imeli posamezni podjetki svoje njegovce, pač bi imeli samo delovodje podjetki in bi ta multinacionalka podjela svoje podjetke po posamezni država, ki je delovodje. To se nam zdaj dogaja v bistvu. Na eni strani imamo državo, na drugi strani imamo občine, oziroma regionalnega pomena, odločajo pa na državnem nivoju. Občine imajo zelo zelo majhen vpliv na zadeve regionalnega nivoja. Zdaj v večjih državah Evropske unije imajo celo tri nivojstva, oziroma štiri nivojstva funkcionirati. Imate zvezno državo, imate države, imate okraje in občine. Recimo prvi, kot smo rekli, da so tukaj primerjalne glavne. V Zvezdni republiki Nemčiji v srednji budžet državni budžet zadrži 30% javnih sredstev. 70% sredstev gre najprej na države in potem zemlje gre na občine. Jaz se niti ne upam, da mislim, da bi mi tak predlog dali zdaj od ustanoviti pokrajine. Mi govorimo o prvi fazi, v kateri se prenese na pokrajine nekako 14-16% proračune. In še to zagotavlja torej na primerni razvoj posameznih pokrajin. Seveda se bo z nadaljevanjem prenosa pristojnosti in prevzemanje nalog na pokrajine ta obseg sredstev povečeval. Če pogledate zdaj s pokrajine, da pa človeka ne podvije 30 minutek, ko bodo pa pokrajine se zadele, bo prišlo do spremembe moči in seveda do močnejših pogajalskih izhodišč in pozicij pokrajine pravnosti držav. Nekako vse včasih misle, da bodo občine nekaj ostajati in se bodo začeli razključevati, zdaj tega, ki je bilo tradicionalno namenjeno manj sredstva, kot so pa občine dobile nam od države. Pa se to ni zgodilo, občine so tudi manjimi sredstvi ne samo početira, ampak so se uspira razvijati. Zdaj je ta razvoj se seveda tudi časem, da je odreč počen, smo spoznali, zato ustanavljamo pokrajine. Ampak jaz sem nobega doma, da bodo v bistvu s pokrajinami občine ta razvoj zdaj, občinski svet postavlja, kak se bo zgodilo z občinskimi sredstvi, oziroma, ker gre za iste vire, da bodo tukaj potem ta sredstva samo prerazporejena. Ne, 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 res. Občine ohranjajo svoje primarne vire, mi se ne posveta. Tiste naloge, ki se izvajajo občine, ki bi lahko prešle na radno pokrajin in kjer bi občine lahko ostale brez sredstev, je recimo urejanje cest. In to ceste regionalnega pomena. Zdaj vsi vemo, da država ureja regionalne ceste, a ne? Občina ureja regionalne ceste, ampak pločniki urejajo v občini. Tako da o tem je popolnoma jasno, za kaj pravzaprav gre. In te naloge potem pridejo na pokrajine. Pa ne samo pločniki, ampak pridejo tudi same regionalne ceste. Tako da jaz imam nobenega strahu pri tem, da bodo občine utrpele manko, in da bodo pokrajine na nek način, če se čisto domači izrazi za žrtve občine. To se ne more zgoditi za tega, ker je definicija delosvista in načinu financiranja takšne. Financiranje enega in drugega ne bojo tam se pokrajine, spravi občini pokrajine, je stvar vsakokratne separatne različne politike. Pri čemer bodo imeli pokrajine seveda besedo pri tem, kako se financira občine. In tu verjamem, da bodo pokrajine bolj zavezni občin, kot pa zavezni države. To pa ni treba, kako si je pametno učel razumel, kako bo šlo. Vsaj, kako bi držav na sve. Kar zadeva pa odnose, oziroma upravne enote, kot rečeno upravne enote prehajajo kot okrilje pokraje in predstavljajo v administrativne jedne pokraje. Zdaj, če to prevedem, da bo to mogoče malo bolj slikovito, bolj plastično, sedanje ministrstva, ki pravijo svoje nadove, bodo dobila svojo zrcalnost tukaj na nivoju pokrajine. Pokrajine enote, to je upravne enote, pravzaprav predstavljajo jedro, iz katerih se bojo razvila ta ministrstva. Seveda ne bo biti ministrstva z ministri, z fikusom, voznikom in vsem ostalim, ampak naloge, ki jih ministrstva upravljajo, v smislu pojavljavanja aktivnosti lokalne samouprave, bodo od vsej pojavljavane na teh administrativnih jedrih, ko se pravi najpravljena nota, ki postavljajo administrativne jedre pokrajine. Zelo se bi želel, če bi rekel, da se število zaposlenih programih enota
s tem ne bo povečalo, seveda se bo povečalo. Samo to, da bodo te naloge, ki jih bodo upravljali administrativci zaposleni na upravnih enotah, ukrajinskih upravnih enotah, ki ostanejo teritorijalno tu, kjer so se ne bodo primitele, te naloge bodo bistveno bolj operativne. Na drugimi besedami, ko govorimo o razpolaganju s prostorom, o izdajanju gradbenih dovoljenj in te zadeve se nekako prenesejo na pokrajine, na del upravne enote. Sedaj imate v bistvu dve stopnji. Eno je, da občina odloča upravnih prostora, potem o tem odloča na upravnih enotah, potem odloča na ministrstvih, in sicer interdisciplinarno, ko so vse te zadeve prenesene v pokrajine, seveda bodo pokrajine morali dobiti politiko skladno z državno ključa. Ampak, ko se to prenese na drugo kraj, mislim, da bodo vsi procesi veliko hitrejši. To je to, kar zadeva pa investira za uporabo samega zemljišča. Vsi pogledajte, za dobro ste ocenili, zakaj je to za to gre. V tem trenutku, ko je Srednja Slovenija dobesedno pod velikim pritiskom vsega kapitala, ki ga podjetniki naberejo na periferiji in si želijo podeliti svoje aktivnosti, ker je bilo tako in močnejši trg, ker je bilo Srednja Slovenija. S tem dvigajo cene nepremičnin v Srednji Sloveniji. Edini, ki imajo višje oziroma prenapihnjene cene nepremičnin v Srednji Sloveniji v koristi, so v bistvu banke, komercialne banke, ki tem podjetnikom potem nudijo visoke velike kredite in seveda zato pobirajo čudovite obresti. Država se lahko samo smeka, ker više kot je cena nepremičnin, večja je višje od vseh davčnih in država to zadevno pobere. Zdaj, z ustanovitvijo pokrajin in z odločanjem uporabnih prostorov na drugoj pokrajin se bo recimo po mojem mnenju sedež Gorenja preselil nazaj do Ljubljane, ker v Ljubljani ne bojo mogli več se z nikomer ničem pogovarjati. Vse zadeve, ki bo Gorenje želelo urejati v zvezi s svojim obstojem in delovanjem v Gorenju, bo pač na drugoj pokrajin, ne več na drugoj državi. In ta dekoncentracija in pritisk na nepremičnine v osrednji Sloveniji se bo zmanjšal. Kako pa že omenjamo, da investira za uporabo samega zemljišča, jaz mislim, da bodo pokrajine med seboj potekovale. Posamezne pokrajine bodo imajo vse različne možnosti za razvoj posameznih gospodarskih panog. Tiste, ki se bodo bolj orientirali proti kmetijstvu, recimo prekvolje, pomagne prekvolje ne bo preveč tekovalo v razvoju visoke industrije, ker bi to tudi bili za delo lokalno okolje. Bo pa v tem tekomatnem razredu pa še Kranj in Pacet, recimo. Obala in Gorica, to je tekomovanje v turističnem razredu. In res, tukaj se bodo pacine nepremičnin, ki zadevajo to vrste gospodarske aktivnosti, ki bodo pokrajine bolj podprte, te cene se bodo spremljene. Tako da res verjamem, da se bo Slovenija v nekaj letih na nek način izenačila. Recimo, da bo gostinski lokal na obali stavil veliko več, pa se stane danes v Ljubljani, zato je kako tam primarna dejavnost turizma. V Ljubljani se bo cene stanovanja, po mojem mnenju, zvišale za tega, ker bo več tako kapitalska vsi, ki delajo v Ljubljani tu v stavi, kar se potem na mesto delajo. Zadeva je treba gledati na način. Najbolj potrebne pa komercialne banke, pa davkarje, ker bo tu pa prišlo do bistveno manjših balon na področju kapitalizma in še česa ne bude. Če ne spremljate podobno dogajanje v sosednjih Ukrajinah, ki je tako v bistvu je tako. Ta policentrični razvoj je povsod se izkazal za učinkovite mehanizme, kaj se pri nas ne. Najlepša hvala. Torej, še kdo? Jaz verjamem, ja, Janez Rotovnik, jaz verjamem, da bomo pravzaprav danes samo odprli določene stvari, torej ta osnutek prav gotovo nudi pa tudi terja še dost teh poglobljenih razprav. Danes pa nikako za prvi približek pa tudi nek povratno informacijo vam, a ne, pri pripravi pa nadaljni realizaciji zakonodaje. Janez Rotovnik, prosim, pridi sem. Ne, te prosim, kar prenesi se vprašanje, je kratko. No. Dobro. Zanima me samo, zdaj glede na upravne enote, ne, to se pravi, koliko upravnih enot bo ostalo na območju ene regije,
ali bo centralna upravna enota, oziroma jaz verjamem, da se bo določen del upravnih zadev lahko upravil tudi na občinah. Janez, dovolj, jaz ne bom mogel vse priti sam, pa da ne bomo zdaj časa podvajali, ker nikako bomo tudi pol v okviru ure, če dovoljte, spoštovani predsednik, potem tudi nikako zaključili. Ja, prosim, Janez. Hvala lepa. Moje vprašanje je kratko, ne bom nič kompliciral. Zanima me, koliko upravnih enot bo ostalo na območju pokrajinah, pokrajine, oziroma ali bo centralna upravna enota, ki bo v bistvu upravljala bolj zahtevne zadeve, ne, drugi del pa, koliko se bo teh zadev prenesto na območje občin. Namreč, da se ne bo pol dogajalo, da se bo, oziroma prebivalci iz Mežice ali Črne morda celo vozili za urejanje upravnih zadev nekam 50 ali pa še več kilometrov daleč v Velenje oziroma še kam drugam. To je to, hvala. Hvala. Čisto je ostalo upravnih upravnih, ostanejo tam, kjer so. Spremeni se samo njihova funkcija. Ne delujejo več pod okriljem države, delujejo pod okriljem pokrajine. Verjamem pa, da tam, kjer posegaš pokrajine, tista upravna enota se bo kadrovsko ojačila, zato ker bo skrbela za večino zadev regionalnega pomena. Ostale upravne enote pa ostanejo tam, kjer so. Naj cilj približati v odločevanju oziroma reševanju problemov državljanov lokalnih samoupravi, ne pa izvesti novo koncentracijo moči na nekem mestnem nivoju. Bilo bi popolnoma nesmiselno, da se nam zgodi tak proces, kot se nam je zgodil s pošto, kot se nam je zgodil s banka, kot se nam je zgodil s tem, da smo dobili velike trgovske centre, potem so se pa te male trgovine, ki so našim občanom omogočene normalno življenje in oskrbo vseh teh starejših, ki nima takih možnostnih poza, da se to ljudi oddeljuje. To je cilj. Mi ne bi radi spet našli neko ostritno koncentracijo, pa recimo v Belenju, pa v Celju, v Kranju, v takih regijskih središčih skoncentrirati vse, v bistvu s tem naredimo slabše, kot je sedaj. Ni to cilj. Cilj je, da je da upravne enote ostanejo tam, kjer so, da pa ne upravljajo več malega za državo, da jih upravljajo za pokrajino. Mene zadnje je tudi ena, ki sem med nalogi, oziroma pristojnosti pokrajine, je da razvija te servise za državljane, da jih državljana približuje. Tako da roko nad tem, da se mogoče še kakšna lokalna enota, ki je postavljena, ki je postavljena v občini, nad tem odmira pokrajina. O tem več ne bo odločena država. Ko govorimo o vsej infrastrukturi, ki prehaja na ravno pokrajine, recimo poklicne izobraževanje, zavod za socialno delo, to prehaja na ravno pokrajine. In tukaj bo prišlo, po mojem mnenju, do enih kakovostnih odločitev. Recimo, veste, tako še zelo zanimivo, kot se stigi kot je policija, se bodo morali prekrojiti po podobah pokrajine. In jaz mislim, da potem, ko dobimo nekaj vrste kantonalno, oziroma regionalno, organizacijo policije, bolj policijske enote, oziroma policijske postaje, lahko bolj enakomerno razporejene. Zdaj mi dejansko pokrajine imamo, ampak ima vojska svoje, policija svoje, zdravstvo na svoje, šolstvo na svoje, niti jedni za te pokrajinske med svojo ne prekriva. To pa onemogoča skladno delo svoje države. Vedite, če je država, da se bo razvijati prostor, pa gremo v neko akcijo, ker bomo vse sfere od gospodarstva, izobraževanja, zdravstva, šolstva poslušali uspešni prekrožnje. Ih ne moramo. Zaradi tega, ker vsako ministrstvo pogleda svojo teritorijalno razširitev, enkrat se prekriva, da s polovico, drugič četrtinko, tretjič sredino, neke pogledne politike tu država ne more dobro. Zato pa je smiselno, da se to prenese na nivo pokrajine. V pokrajini se bo odločeno, kje bo izpostavljajo za šok policijske postaje, kje bomo imeli regionalni centar za zaščitne reševanje, kje bomo ravnali z odpadki centralizirali, s kom se bomo povezovali z odpostupa. Ne tako, da je bo zdaj, kad gledate dole vlato razvažali se, ampak je to spada projektno v ingerenco pokrajine in je bolj nadzorovano, kot je nadzorovano zdaj. To je cilj. Hvala lepo.
Najlepša hvala, prosim za nadaljevanje, Tadej se javil. Ne? Ok, še kdo? Glejte, o tem bi lahko danes pravzaprav se pogovarjali ves večer, ne? Torej, res je veliko, veliko stvari, ki nas tudi v lokalnem okolju pravzaprav že zdaj življenjsko zanima in smo tudi pozorni, kako bo to organizirano. Vendarle je to tisti obseg neke lokalne samoprave, kjer bo pravzaprav tudi finančno in po vsebini se krojil v naše življenje. Tako da, še enkrat, jaz želim, da bomo pri sprejemanju teh zakonov imeli srečno roko poleg veliko, veliko strokovnosti pa dobrega premisleka. Kakorkoli že menim tudi, da mogoče je za vsako stvar treba, da čas dozori in pripričan sem, da je teh 25 let izkušnja v dobrem in slabem pravzaprav zdaj tudi nek porok, da bo ta zakonodaja sprejeta v dobrem. Poglejte, spoštovani predsednik državnega sveta, mi bomo danes, sem prepričan, tudi sprejeli ta predlog sklepa, da mi te osnutke na področju te zakonodaje sprejemamo in da želimo, da pač v okviru državnega sveta, potem pa v državnem zboru z aktivnosti nadaljujete v enakem tempu pa dinamiki kot sedaj. Da vas ne bomo zadržovali, pa vam kratili dragoceni čas, se vam za vaš res vsebinsko bogat prispevek iskreno zahvaljujem pri vašem delu v državnem svetu, pa tudi sicer pa želim veliko uspeha, pa predvsem ostanite nam zdravi. Jaz sem pa, da se hvala vidimo vključam. Če ne bi zadnji, bom pač prišel na obisk s mojim kolegom, vašim zastopnim državnim svetu, Franjem Golobom. Njegovo obilo sem že prijel, eno čas sem se res zavodil predsedovanjem tega krajina, krajina vaše. Po prvi priložbi sem se pa uživo vidimo pa podiskutiram. Želim vam uspešno to delo še naprej in tudi vam ostavite zdravnike sreče. Spoštovana gospoda Zofija Hafner, najlepša hvala tudi, da ste vi bili z nami, no pa prijazen pozdrav pa povabilo velja na Koroško, ja, prav. Torej, jaz predlagam, da pridemo na predlog sklepa, ki je bil... Ja, Lovro, izvoli. Hvala za besedo, jaz bi imel še tu nekaj vprašanj zdaj, ker je bilo stvar, ko pravzaprav ni potrebno, aha, da je predsednik državnega sveta zraven. Okay. Ne, in sicer se na sam ta sklep, ki ga sprejemamo, recimo vidim, da v petem členu zajema tri točke v treh zakonih, kjer po, tako kot je pripravljeno pod dvema, ni nobene vsebine, potem sploh smiselno, da je to not navedeno. Potem recimo naslednja stvar, ki jo vidim, da je popravljen, se pravi, kar mi predlagamo, je popravljen zgolj 9. člen zakona o ustanovitvi pokrajin. Vse, kar bi morali zapisati, je še, da se popravi besedilo na, se pravi, za Koroško pokrajino v celotnem tem zakonu. V 4. členu omenjenega zakona je določena sestava pokrajinskega sveta. Tu je zavedeno kot minimalno število 100 tisoč ljudi. To bi bilo potrebno, se pravi, ker piše prva meja je od, se pravi, da če ima pokrajina od 100 do 160 tisoč ljudi, potem ima ta pokrajinski svet od 30 do 35 članov. Jaz mislim, da bi bilo treba tu popraviti tako, da ni spodne meje, ampak se pravi, da če rečemo, da če je do 160 tisoč ljudi, potem ima od 30 do 35 članov, kakorkoli. Enako bi bilo potrebno potem popraviti tudi 13. člen v zakonu o pokrajinah. To je, kar se samega sklepa tiče, jaz mislim, da to bi bilo treba popraviti, dopolniti na ta način, ker konc koncev gre to v objavo v uradni list. Je še pa samo tu je eno vprašanje, kjer sem jaz videl, da je kot se pravi, na koncu obrazložitve piše, da bi morali podatki v tem sklepu biti objavljeni na spletni strani 7 dni pred sejo in sicer v katalogih informacij javnega značaja in pa tako naprej. Pa recimo tega nisem našel zdaj gor na spletni strani, se je to, se verjetno to ni dodalo gor. Tako da to, hvala. To imam jaz, hvala. Ja, hvala. Jaz bom dal še eno obrazlago glede pravzaprav
tudi postopanje ostalih občin, vse kar se tiče teh sosednjih občin Mežiške doline, od Črne pa do Ravne. Pravzaprav vse posod so sprejeli razne občine Črna, ki je šla malo bolj detaljirati, pravzaprav ta generalni sklep. Mnenja smo, župani, da je vendarle zdaj v tej fazi to osnutek zakonodaje in da bo pravzaprav v nadaljevanju letošnjega leta, vse v jesenskem terminu, veliko, veliko stvari. Seveda je zadrega tudi, ko smo dali to na to plenarno sejo, mi nismo imeli niti ne nobenega matičnega odbora, kdo bi sploh lahko bil, to bi mogoče neka politična koordinacija, bodi si vodi bi rekel, skupina ali pa stranke, ampak tudi kje drugje v ostalih občinah vse v tem koraku niso pristopili k temu. Torej, jaz menim, da je zdaj najbolj smiseln ta načelni sklep, da se ta osnutek nekako podpre, da smo zato, da se ustanovi koroška pokrajina, da je tudi o tem, kako bo tu, nekateri se že zdaj opredeljuje, Slovengradec je jasno dal, a ne sedež pokrajine v mesto Slovengradec, da tudi to ne prejudiciramo zdaj v tem trenutku, ampak da bo to seveda veliko, veliko dela, pa neke koordinacije pol in da ne bomo zdaj nemogoče je na plenarni seji, kakorkoli, če menite, da smo sposobni danes, pa da smo skvalificirani, da to gremo detaljno, a ne to, kar tudi torej predlaga zdaj Lovro Pol, jaz mislim, da bomo veliki zadregi, zato ker bo kar veliko, kjer mu zmanjal red, zmanjkal neke strokovne podlage pa argumentu pri tej debati za eno ali pa drugo. Tu se bomo neko časovnico mrli nastaviti in prav gotovo odgovorno pol v jesenskem delu pristopiti tudi k sooblikovanju. Ampak torej, mogoče bi jaz tak predlagal, to, kar je Lovro danes povedal, naj bo to kot mogoče odprta vprašanja, ki jih moramo na nje odgovoriti. Zdaj bi pa z tem sklepom to nekako formalno. Ta sklep o imenovanju, o mnenju občine k osnutku pokrajinske zakonodaje me pa direktor občinske uprave seznanja, da pravzaprav je to nek formalni sklep, ki smo ga vsi dobili na vseh občinah v seveda, če smo za to pripravljeni v sprejem. Mislim, Janez, prosim, beseda je tvoja. Hvala. Seveda pozdravljam tale sklep, sigurno, ne, ampak tule mi praktično odločamo o imenu pokrajine. Ne. Je pa ta materija, neko smo danes dobili na mizo, v bistvu tista, ki bi praktično za eno sejo, pa še za kjero več. Ne. Tako da, če gremo skozi to, tako je Lovro predlago, ne, ker ta zadeva za sabo vleče, socijalo, šolstvo, zdravstvo, policijo, milijon stvari, ne, ki je odprtih, tisti, ko ste že kadarkoli spremljali, pripravo te pokrajinske zakonodaje, dobro vete, ne, da je politična igra tole znotra grozna, da so praktično na nož. In prav bi bilo, da predebatiramo, ker to na koncu bo tudi naša tista usoda, kje bomo, kdo nam bo kaj odrezal, kam bomo hodili in to je to. Ne. Tako da, jaz to dan sicer pozdravljam in ta sklep bom tudi podprl, ampak lih to je tisto, ko sem jaz zanče rekel, da se je treba za tako zadevo vzeti cajt. In to je to. In takih zadev imamo danes na tem dnevnem redu že kar nekaj. No. Tako da, hvala lepo. Še enkrat bom povedal, Janez, ne bi rad zašel v dialog, ampak ta stvar, jaz imel predlog pol, torej tudi mimo tega, da, če se boste strinjali, bom jaz kot župan formiral neko skupino, torej vodje vseh strank pa skupin v občinskem svetu, se bomo zmenili za časovnico, bomo razdelili ta material pa vsebina in bomo pol pravzaprav se dogovorili, da bo nastal dokument, ki bo pravzaprav tudi pol lahko še naprej v nadaljevanju sprejemanja te zakonodaje
strani občine kot uradni dokument in če ga bo potrebno, ga bomo mi to sprejeli tudi na občinskem svetu, da bo formalno potrjen. Ampak danes, lete, mi pogledajte, določene stvari so pač take, iz strani državnega sveta, tu piše, so nas zaprosili, da se na vseh lokalnih skupnostih, torej sploh ni zavezujoče, ampak meni se je zdelo zelo odgovorno, da se seznanimo z osnutkom in danes nekako ta osnutek, ne, pa men reč, da sveda, kot ste čuli samega predsednika državnega sveta, zelo pomembno, da dobimo od njih informacijo, da so zelo proaktivni, da se strašno trudijo in da tu želijo v neki časovnici do zaključka drugega leta, čeprav osebno skor ne vrjamem, da bo jim uspeva, ne, ker se umeše spet državzborske volitve, po vsakem primeru, a ne vendar le to pokrajinsko zakonodajo spred pod briku pod krov. No. Danes na plenarni seji občinskega sveta, ko pravzaprav nič kaj drugega od tega, kar smo dobili zdaj strani predsednika, kao se v obrazlago, jaz si skoraj ne upam, da bi kdo si upal bolj poglobljeno z mano vred debatirati z vsem spoštovanjem, verjamem pa, da je veliko kdo izmed vas tudi še kaj prebral poleg tega, kar smo danes čuli. Hvala, prosim, Ema Žager. Jaz bi vprašala, ne glede teh sklepov. Mene zanima, recimo tule, ko se, kako je svet Koroške regije, a ste vi že, a bomo na vseh teh občinah, ki predlagamo kot Koroško pokrajino, a ne, sprejeli enake sklepe? Ne. Mislim, glede tega v osnutku zakona o ustanovitvi pokrajine, ne. Ne, vsaka občina za sebe. Ja. Vsaka občina za sebe, jaz bom reči, da mi se smo... Se pravi, da ni rečeno, da če mi to potrdimo, a ne, da bi to prišlo v ta osnutek oziroma v zakon kot pokrajina teh omenjenih naših občin, ne. Ni rečeno, da Črna sprejme tak sklep, da želi tudi nas svoje pokrajine. Ni zavezujoč ta sklep. To je samo nek seznanitveni sklep, da se na tem področju, tek, kot se reče, končno proaktivno ali pa zelo aktivno pripravlja ta zakonodaja, a ne, vidite, da je tule ta zakonodaja pogojena z vrsto sprejetjo, vrsto zakonu, tule na zadnji strani pri obrazložitvi točno piše, kjeri zakonu se za to potrebni in da pravzaprav dobi državni svet, ki je prevzel to vlogo, a ne, koordinatorja pa pripravljavca tega zakona iz strani lokalnih skupnost nek feedback. Zdaj prav gotovo, a ne, to, da so v Slovenj Gradcu napisali, da hoče imeti sedež naše regije v Slovenj Gradcu je tudi neko dejstvo, ampak v tem bo videli, aha, tu bo pač sklicana neka koordinacija, pa se bo ta stvar pol odvijala spet še naprej. Tako da se še enkrat govorim, danes, gledajte, nikar se ne sikira, da bote samo nekaj formalno sprejeli, zato ker ta stvar se bo šele zdaj začela vsebinsko. In tist, če imate, jaz vas lepo nagovarjam, če imate interes, da se aktivno vključimo, ker nam je to v življenjskem interesu, pol bom jaz prosil, da bo ta skupina se formira in da bomo se zmenili za nek vrstni rek ali pa urnik in na tej skupini bom jaz tudi kot župan pa občina Mežica te vse zakone pa gradivo pripravo, da jih imamo v nekem mesečnem obdelavi, da bomo vedeli, zakaj gre vsi, a ne, pa bomo pa šli skozi, bomo rekli, v redu, to pa to nam pa ne odgovarja ali pa tu imamo pa neko svojo mnenje in da bo to legitimno, bomo to potrjevali tudi na enem izmed sej občinskega sveta v jesenskem sklicu. Ja, prosim, Ema. Jaz bi še pol nadaljevala s tem mojim vprašanjem, ne. Glede na to, da je v pokrajini, da so zajete vse te dejavnosti, ko jih je že Jani omenil, ne, od sociale, policije, zdravstva, jaz mislim, ne, da samo ena taka komisija ne reši zadeve, ampak da bi mogoče moral le svet koroških županov oziroma zdaj, ki ga imamo, ne, nekako vse te različne dejavnosti, ne, po strokovnosti pozvati, da dajo svoje mnenje, ne, Center za socialno delo Ravne,
radile v Slovengrade, zdravo grad, ne, zavod za zaposlovanje, da dobimo iz različnih področij nekako enotna stališča, kaj bo to vplival na našo regijo samo, ker samo tako bomo vedeli, kaj pa res dobimo kot regija, ali pa so to samo še ena javna služba več, ne, v države. Jaz mislim, da bi to, da to jaz potrjujem sem za to, da se nek osnutek odpre, ampak na podlagi tega osnutka, ne, ne vem, če bi bila že kar za to, da že kar dajamo predloge, ampak jaz mislim, da bi mogli nekako dati predloge po politični plati, kaj pomeni to, ne, to je tudi sedež Koroške regije, predlog recimo po sociali, kaj to pomeni, a ne, za nas to upravna enota, to policija, a ne, zdravstvo, imamo lašno igraco, bolnico, a ne, v takih strokovnih timih bi mogli dati neka svoja stališča na to pokrajinsko zakonodajo. To jaz mislim, da bi bo pol v pravo smer. Hvala, torej bom jaz tudi kot župan na svetu Koroške regije to predlago in bomo to pravzaprav zdaj v jesenskem sklicu, zdaj se zaključil ta briku to leto, kjer je bila Črnjanska županja, delovna predsednica, zdaj se prenaša to na Dravograd in bomo to pravzaprav izmed prvih vsebinskih točk prav gotovo na svetu tudi obravnavali. Bomo to pribeležili in bomo to tudi posredovali naprej. Torej, lahko prijedemo na sklepanje in sicer občinski svet občine Mežica podpira oblikovanje pokrajin, pri čemer predlaga, da se Koroška regija ustanovi kot samostojna pokrajina z imenom Koroška pokrajina, sedežem, ki ga določi svet Koroške regije, ne, kot to izhaja iz predloženega sklepa o mnenju občine k osnutkom pokrajinske zakonodaje. Lahko o tem sklepamo, prosim, kdo je za, ne dvigne roko. Hvala. Ugotavljam, da je sklep z vsemi glasovi sprejet. Torej, s tem smo zaključili četrto točko dnevnega reda in prihajamo na peto točko dnevnega reda in sicer strategija razvoja turizma v občini Mežica, kjer smo k tej točki povabili tudi gospo Janjo Berložnik Šuler, direktorico podjetja Lanara Consulting, ki je to strategijo razvoja turizma v občini Mežica pripravljala. Jaz bom prosil, da počakamo, da se nam gospod Janja pridruži, pa da ona v začetnem uvodu poda vsebino dokumenta. Pozdravljena. Gospod Janja, kar izvolite. Se opračujem, malo smo sicer, ampak jaz bi prosil, da bi v začetku kar z vaše strani še enkrat naredili en rezime dokumenta, pa poudarke, potem pa, da se v debati pogovorimo okrog. Izvolite. Ja, jaz bi prosil, če si prižgete mikrofon, da bomo lahko tako, ja. Hvala. V redu. Upam, da se bomo slišali tudi kljub maskam, pa v redu. Torej, kot je bilo že predstavljeno, v preteklih mesecih smo v sodelovanju z občino Mežica in Komisijo za turizem pripravljali krovni strateški dokument za razvoj turizma v občini, ki je nekako nastajal tako imenovano od spodaj na vzgor. Preden povsem začnem, naj zgolj omenim, da naše podjetje je specializirano posebej za področje turizma. To je nekaj naših referenc, delamo z različnimi destinacijami po Sloveniji in tudi z različnimi turističnimi ponudniki. In sicer na področju strateškega razvoja, razvoja produktov in pa tudi tržnega komuniciranja. Danes bi želela zgolj na kratko predstaviti strateški dokument, ki je nastal. Vsi ste ga tudi dobili pri gradivih, tako da v detajle danes ne bom šla. Naš skupen cilj je seveda bil, da oblikujemo dokument, ki bo naredil nek premik na področju turizma v občini in pa hkrati, ki bo realno dosegljiv. Bodi si z vidika financ, časa,
kadrov in pa seveda, da bo trajnostno naravnan, kar je tudi danes smer oziroma okvir turističnega razvoja. Pri tem smo res šli po principu od sodelovanja od spodaj na vzgor. To pomeni, da smo v vseh fazah razvoja dokumenta poskušali v čim večji meri vključevati ljudi, posameznike, podjetja, ki se ukvarjajo s turizmom v občini Mežica in tudi širše znotraj koroške regije. Aktivno je bila vključena tudi komisija za turizem, s katero smo se na periodični ravni srečevali, je sproti spremljala delo, potek za vsako fazo. Naše delo je nekako potekalo tako, zdi se mi pomembno ne, tudi, kako je nastal ta dokument, da razumemo, da ni stvar naših idej pa pisanja za mizo, ampak je res nastajal v sodelovanju z lokalno skupnostjo in pa akterji. Štartali smo ga v oktobru lani. Najprej je bila glavna faza analiza, kjer smo preverjali trende, obstoječe stanje, izvedli smo tudi spletno anketo v občini, kjer smo aktivno vabili k sodelovanju, k reševanju, tudi intervjuje, ena na ena smo izvedli z ljudmi, ki se tako ali drugače ukvarjajo s področjem turizma in vse to je seveda bila osnova, na podlagi katere smo pripravljali sam strateški okvir in pa tudi ukrepe. Za področje ukrepov nekak analiza je pokazala tri tematska področja, ki so se izkazala kot pomembna za nadaljni razvoj turizma v Mežici, če jih poimenujem produktno, gre to za pohodništvo, kolesarjenje in pa kulinariko, lokalno kulinariko in pa turizem na podeželju. Zato smo tudi pri snovanju ukrepov nekak izvedli tri tematska srečanja, na katera smo vabili in lokalne ponudnike. Odprta so bila, da se lahko kdorkoli pridruži in seveda tudi razne druge organizacije, ki nekako soustvarjajo turizem v širši koroški regiji. Vse to je nekako bila res osnova, da so nastali ukrepi, ki jih bom zdaj v nadaljevanju res zgolj na kratko predstavila. Izkazalo se je, da Mežica ima velik potencial za razvoj turizma, še posebej zdaj v tem času, ko se nam je zgodil COVID, kjer vsi iščemo neke nove kotičke, kjer iščemo veliko večje meri aktivnosti preživljanja v naravi in tudi potencijale, ki jih ima, smo jih začrtali v tej smeri, da bi Mežica postala gorska trajnostna destinacija, se pravi v objemu pece in neokrjene narave UNESCO geoparka Karavanke. Z bogato naravno ter kulturno in tehniško dediščino rodarstva, ki je tudi nekako zaznamovala, karakterizirala ta prostor, razvijati nemasoven, trajnostno usmerjen zelen turizem in ponuditi obiskovalcem, turistom, aktivna in pa vključujoča doživetja. Seveda vedno ob upoštevanju trajnostnih načel in seveda dobrobiti za širšo lokalno skupnost. Postavili smo štiri razvojne prioritete, stebre in sicer prvi steber se nanaša na samo upravljanje destinacije in partnerstva, ker turizem res ni, ne more biti solo aktivnost, potem izobraževanje in podjetništvo v turizmu. Tretji steber se nanaša na razvoj turistične ponudbe oziroma turističnih produktov in četrti, ki je seveda brez katerega v turizmu tudi ne gre, je trženje in promocija. Če se sprehodim zdaj čez vsakega izmed teh stebrov, ne bom šla podrobno v ukrepe, v tem dokumentu, ki ste ga dobili, je res vsak ukrep zelo, zelo detaljno razložen. Za vsak ukrep je opredeljen časovni okvir, stroškovni okvir, nosilci so opredeljeni in zelo podrobno je tudi razložen. Kar je pomembno izpostaviti pri tem prvem stebru, upravljanje destinacije in partnerstva, je seveda ključen cilj, da se občina Mežica turistično čim bolj upne in poveže z drugimi akterji. Na eni strani gre za povezovanje znotraj občine Mežica med posameznimi ponudniki in pa seveda tudi z ostalimi organizacijami, ki tvorijo
turizem širše koroške regije in seveda tudi na nacionalni ravni. Tukaj smo definirali 7 sklopov ukrepov, ki so tukaj nanizani. Jaz vsakega posebej zdaj ne bi brala, bi pa pri vsakem sklopu zgolj ključne stvari izpostavila. Tukaj recimo ena taka smer, zelo pomembno je, da če želimo turizem nekako zagnati in mu dati rast, je seveda zelo pomembno, da se čim bolj povezujemo in tudi na ravni občine vzpostavimo koordinatorja vseh teh aktivnosti. Druga pomembna ideja, ki bi jo na tem delu izpostavila, je pa tudi oblikovanje različnih produktnih delovnih skupin. Se pravi, da se vsak turistični produkt, ki ga želimo razvijati, fokus je, kot sem prej omenila, pohodništvo, kolesarjenje, lokalna kulinarika oziroma turizem na podeželju, da se v te delovne skupine tudi povežejo ljudje, ki se s tem ukvarjajo, ki lokalno okolje poznajo in ki bodo tudi nekako najbolje zagnale te aktivnosti, ki so tudi zdefinirane. Ena izmed posebnosti teh ukrepov, ki so predstavljeni v strateškem dokumentu, so tudi ta, da za vsak sklop ukrepov so opredeljeni konkretni predlogi projektov. Se pravi, ta strategija, skušali smo iti stran od tega, da bi bil to sam nek napisan dokument, ampak smo razmišljali zelo z nogami na tleh, zelo konkretno in če ste se sprehodili čez te ukrepe, ste lahko videli, da so čisto konkretni predlogi podani noter za vsako posamezno področje. Drugi steber je izobraževanje in podjetništvo v turizmu. Tule je seveda cilj, da v lokalnem okolju damo turizmu težo, da bo razumljen, prepoznan kot perspektivna gospodarska panoga. V analizi smo namreč ugotovili, da trenutno turizem v občini Mežica predstavlja zelo nizek delež gospodarske dejavnosti in pa seveda, da se s tem drugim stebrom podpre lokalne, že obstoječe in pa tudi potencialne ponudnike, ki so zainteresirani, da bi vstopili v to področje. V tem smo definirali 10 sklopov ukrepov, vsak od teh ima seveda še številne podukrepe. Kar je pomembno izpostaviti je to, da smo predvideli ukrepe usposabljanja, izobraževanja. Vsi vemo, da je turizem izjemno konkurenčna panoga, da postaja turist zelo zahteven, da želi si novih doživeti in da, če želimo v tej tekmi postati konkurenčni, seveda se moramo ves čas zalagati z znanjem. Eden izmed vidikov ukrepov je tudi pomoč pri administrativnih postopkih, zato da bi tudi vstop za nove igralce bil čim lažji, in pa seveda aktivnosti, ki bodo spodbujale trajnostni razvoj turizma. To je danes okvir, na katerem se turizem na globalni ravni razvija in je prav seveda, da temu sledi tudi občina Mežica. Tretji sklop ukrepov se nanaša na turistično ponudbo in pa turistične produkte. To je po obsegu tudi najbolj zajeten sklop in seveda izjemno pomemben. Destinacija potrebuje turistične produkte, potrebuje turistično ponudbo, da je zanimiva, da je privlačna za različne skupine obiskovalcev. V tem delu smo nekako definirali 29 sklopov ukrepov. Temeljni cilj tega stebra je, da izboljšamo konkurenčnost turizma, da ga zaženemo, oblikujemo. Res je, da Mežica se lahko ponaša z ponudbo podzemlja Pece, ki je nekako v mednarodnem prostoru zelo prepoznan, tako da dobra štartna točka, seveda pa kot destinacija je prav, da razvije turistično ponudbo širše, bolj raznoliko. Tukaj so ukrepi znotraj tega stebra razdeljeni še po skupinah. Kolesarstvo, 6 ukrepov, potem pohodništvo,
lokalna kulinarika in turizem na podeželju in pa seveda ostali produkti, ki so izjemno pomembni, kulturna industrijska dediščina, prireditve in dogodki kot eden izmed pomembnih sklopov in pa seveda podporno, kar se že pa malo na trženje nanaša, je pa tudi razvoj spominkov, turističnih spominkov. Tukaj bi želela izpostaviti, da smo pri opredelitvi teh produktnih ukrepov izhajali iz stvari, ki so jih v okviru tematskih srečanj podali posamezni lokalni ponudniki. Na teh srečanjih so bili tudi predstavniki iz RRA Koroška, iz Geoparka, kot sem omenila, lokalni ponudniki. Skratka, in smo nekako iz tistih tematskih srečanj tudi ven potegnili, v kateri smeri oni vidijo, da se lahko turizem v občini Mežica razvija. In ti ukrepi ta mnenja tudi vključujejo. Eden izmed pomembnih vidikov tukaj so tudi namestitve. To je eno področje, ki se je skozi analizo izkazalo kot takšno, ki ga je potrebno upoštevati, nadgraditi, razviti. Skratka, tukaj vidimo, so določeni ukrepi namenjeni temu, da se spodbujajo investicije za nove namestitvene kapacitete in pa tudi drugo turistično infrastrukturo. Potem pa še četrti sklop ukrepov, ki se pa nanaša na trženje in promocijo. Seveda danes brez tega ne gre. Turizem se je preselil tudi na splet. Turisti najprej iščemo informacije o neki destinaciji na spletu, se pravi, ta digitalni vidik je izjemnega pomena, digitalna dostopnost in zato je tudi pomembno, da vse to, kar Mežica ima, kar ponuja, kar še bo ponujala, da je tudi v prvi vrsti digitalno dostopno in da nekak ta informacija doseže te potencialne obiskovalce, ki jih želimo sem pripeljati. Temu je potem namenjen tudi ta sklop ukrepov. Tukaj smo definirali 13 sklopov, vsak je razdeljen še na podukrepe. Kar bi tule izpostavila je res digitalni marketing kot tak. To je danes skoraj nujnost za razvoj turizma, razni digitalni kanali, potem seveda neki krovni promocijski materiali, destinacijska znamka Mežica, da bo tudi destinacija jasno komunicirala, kaj je, za koga je, kaj obljublja in seveda s tem povezano tržno komuniciranje. Za zaključek bi zgolj izpostavila, da so vsi ti ukrepi, ki so noter vključeni, res odraz tega skupnega sodelovanja in da je dokument, ki je pred vami celovito zasnovan, in nekako upošteva res obstoječe stanje v občini, pa tudi nek realen časovni in finančni okvir. Tako da najlepša hvala za vašo pozornost, pa če imam kdo še kakšno vprašanje. Najlepša hvala, torej predno predam besedo vam, spoštovane svetnice in svetniki. Dovolite, da najprej izrazim osnovno ugotovitev, da delim mnenje, da je pred nami en zelo dober po kvaliteti vsebini pa vseh elementih dokument strategije razvoja in trženja turizma v občini Mežica, pa tudi dobra osnova za operativno udejanjenje le tega. Za ta dokument se pravzaprav zahvaljujem vsem deležnikom, vsem, torej v tretji, drugi in prvi osebi množine, na čelu z gospod Janjo kot direktorica Lanara Consulting podjetja, ki so to pravzaprav po strokovni plati nekako koordinirale, organizirane in pravzaprav pripravile. Torej, ne povem, da ta dokument ni prvič na mizi. Mi smo v letošnjem letu tudi žal zaradi tega, ker nas je ta korona nekako pri delu pa pri tajmingu nekako uvirava, pravzaprav imeli sicer to namero že nekje v marcu oziroma aprilu, potem pa smo malo zamaknili, tudi jaz sem bil takrat žal odsoten in potem smo ta dokument najprej obravnavali na matičnem torej telesu Komisiji za turizem, šli skozi, dali smo ga v javno obravnavo ali pa v torej
na svetlo, kot rečeno, z toplim priporočilom pa željo, da vsakdo poda še svoje pripombe, dopolnitve. Prav vsak izmed vas je dobil ta dokument že 3 mesece nazaj. Meni reči, da poslano je bo tudi na vrsto drugih naslov, tako na RRA, tudi podzemlje pesk, skratka, da vse te pravzaprav naslove, ki menimo, da lahko kaj dodajo. Meni reči, da je pravzaprav ta javna obravnava bila zaključena za naslednjo sejo, ko smo ugotovili, da, da nismo pravzaprav dobili niti enega dodatnega predloga ali pa pripombe ali pa kakorkoli in je torej komisija potem ta dokument sprejela in ga je z sklepom, da je dokument pripravljen ali pa da je da ga je smiselno, da ga občinski svet obravnava in sprejme. Torej, jaz pričakujem danes, da seveda se razvije razprava. Nikakor pa ne pričakujem, da bomo danes še 5 ur viharli na temo, ki smo jo pravzaprav imeli v vse šeti časovnici možnost, a ne čist operativno v okviru delavnic pa vseh ostalih stvari dobro pre grunta. Tako da apeliram, da bom prosim, da pravzaprav ta čas razprave dejansko, pa ne gledam zdaj Janeza, kot prej rekel, ker se o tem, da je to zelo pomemben dokument, z njim absolutno strinjam. Samo danes je čas za sprejem in od danes naprej je čas, da se ta stvar v praksi operativno začne tudi odvijati. Prosim, razprava, evo, torej gremo od leva proti, ali pa ne, jaz bi rekel, da ne prej, pa res da Tadej kot predsednik in da tudi on da svoje mnenje. Prosim. Ja, hvala, da mogoče res kot predstavnik komisije nadaljujem, pa boste še pol ostali podali mnenje pa pripombe. Ja, pred nami je res en pomemben dokument. Komisija je ves čas spremljala oziroma tudi koordinirala njegovo nastajanje in mogoče bi še enkrat poudaril, da je vrednost tega dokumenta res ta, da so ga punce začele graditi od spodaj na vzgor. Ne? Ker veliko krat se zgodi, da tudi dokumenti res nastanejo samo v pisarni, ne? So nek skupek nekih teorij, ki pa v praksi ne zaživijo. Glede na to, da je tu bil drug pristop, da so bili intervjuji, da so bile delavnice, ki so bile zelo dobro obiskane, jaz upam, da bomo res ta dokument znali spraviti v življenje, da ga bomo vsi z občinsko upravo načelo znali izkoristiti, da bomo črpali iz njega, ker noter so podani res konkretni predlogi, tako da ne smemo ga pospraviti v predale, ampak res še enkrat črpati iz njega. Seveda naša naloga je, da ga tudi približamo ljudem oziroma da ljudem približamo to, da sprejmejo misel, da je turizem priložnost. Zaenkrat v Mežici verjetno večinsko mnenje še ni tako. Marsikdo se zaveda, da turizem je priložnost, zagotovo je, to smo dokazali tudi s tem dokumentom, vseeno pa moramo nekako v javnost ozaveščati in ko bo enkrat javnost to ponotranjila, bo pa lažje delati. Naloga občine, občinske uprave pa da pomaga, da spodbuja mlade podjetnike, ne vem, s kakimi sofinanciranji, z izobraževanji, kar je tudi vse predvideno v samem dokumentu, in pa predvsem pomoč, servis, da pri samih razpisih, ne, se pravi, a so to evropski, državni ali pa kakršnikoli drugi razpisi. Toliko. Tadej, najlepše hvala, zdaj pa gremo, prosim, Janez se dvigne polje, pa Uroš, prosim. Janez, beseda je tvoja. Hvala lepa. Jaz moram reči, no, da sem kar zadovoljen, ko sem bral ta dokument strategije razvoja, pa bolj ne zradi tega, ampak tudi zradi tega, ker tam, kjer je pozitivno upisana zadeva, kar se tiče naših danosti oziroma te naših koroških lepot, pa tudi do tistih kritičnih upisov, kje praktično turizem v Mežici je, praktično skoraj priklekne. Razen tega, da imamo nekaj par sobic po privat, kaj drugega, pa zdaj to, oziroma kar se tiče podzemlja,
je zadeva praktično face-face zamujena, ni pa nenadomestljiva. Jaz mislim, da dokler v Mežici tudi lokalna skupnost ne bo pristopa k temu, da bo turizem postal tržna oziroma gospodarska dejavnost, da bo lahko ljudje od tega tudi živeli, da bojo ostajale družine na Koroške, mladi se s tem ukvarjali. Vsi tisti, ko se kolikor toliko poznate ali pa ukvarjate s tem, imamo Avstrijo, če pogledate, Avstrija je gorska dežela, tam ti gorati deli praktično vsaj zaselki živijo samo od tega. Ne? V zimskem času od te smučarije, v letnem času od gorništva, od kolesarjanja, ampak pogledajte, kaj je bistvo vsega. Mi smo imeli smučišče v Mežici, pa ne za tega, da ga ni več. Ampak ni smučišče tisto, ki daje. Daje spremljevalni objekti, to se pravi gostinstvo, rekreacija, prenočišče in še vse ostalo. Tega pa praktično pri nas ni. Glede na to, da imamo pokrajino, ki je čarobna. In jaz tule bolj kot kaj drugega pričakujem, da bo tudi lokalna skupnost tu šla mladim pa tistim z roko v roki, pa jim tudi pomaga, ne vem, z raznimi zadevami, tako rečemo, iščemo neko območje za nek glamping, pa ne vem, te zadeve, tudi tistih upravnih zadev, ki jih je treba poštimati, da določena zadeva gre. No. Imeli smo en kup takih objektov, tudi tu pri nas, ne, pa smo se jih praktično, ne da smo se jih odrekli, nismo jih izkoristili, ne, pa bi jih lahko. Pa so to čudovite lokacije. Ne. Rečemo, Pogorje Pece, Štenge, tole območje gor proti Gorni, v bistvu jaz na tem koncu živim, imam pojem, po 500 avtov je na koncu tedna. Ne. Ampak ti ljudje se pripeljajo, pa odpeljajo, te konc. Ni tega spletnjaka, ni nikje, da bi se kdo sedel ali da bi nekam kdo šel nekaj spitno. In tu bi mogel sigurno biti, tako smo se že mi pogovarjali na gospodarstvu, tudi morda na občinski upravi zaposleni kdo, ki bi se samo s tem ukvarjal. Področje turizma. Ampak ne, da je referent. Ne. Ampak je to, da je to strokovnjak, ki se spozna na marketing, na trg, na oglaševanje, na vse te zadeve in da je kontakt praktično z vsem. Takrat bomo verjetno pa pol zaživeli in da bo lahko tudi nekdo rekel, ma ja, jaz pa tako živim od turizma v Mežici. Ne. To je to, hvala. Da će pa vrati zadeve. Jaz ne bom z nobenim polemiziral, samo eno informacijo več bi rad povedal. Torej, se strinjam z Janezo, zato ker pravzaprav točno v to smer gre, ne? Ampak pogledajte, pravzaprav mi smo rabili v tej občini tudi sogovornike in z veseljem lahko rečem, v prvi osebi množine, vi ste prvi, ko pravzaprav tu se prvi priviruje informacij. Bom povedal, da ste eno sejo nazaj roko vzdignili za to, da smo pravzaprav začeli z zadalcem ali pa OPPN-om, torej zdaj se za glamping dejansko ali pa za tako, bi rekel, turistično cono, a ne, pripravljata dva ta ureditvena načrta. A ne. Druga stvar pa je, meni reči, da sveda stvar ni tako enostavna, žal pa spet ena slaba informacija. Ravno danes me je gospod Andrej Mlinar, predsednik Planinskega društva, obvestil, tudi jaz osebno kot župan sem v zadnjem mesecu aktivno v tem, da iščemo enega kuharja oziroma enega upravnika na peci, povedal je, da tudi še danes ni bil uspešni in da se po vsej verjetnosti vrata Planinskega doma na Peci zapirajo z tem tednom. Pa ni Planinsko društvo krivo, pa niti ne občinska uprava, ampak nekdo, ki mora tam pravzaprav prevzeti ne odgovornost, ampak videti pri sebi neko poslovno korist, ker ga bojo dobro plačali, zelo dobro ga bojo plačali. Tako da te stvari niso isto ali pa enoplastne. Tole ni projekt kontra zdaj, samo kot informacija. Uroš, prosim, beseda je tvoja. Hvala za besedo. Res je, Janez je pač pred meni oglasil, pa je veliko stvari že povedal, ko sem jih jaz tudi mislil. Bom se še pa na neki osredotočil in sicer strategija razvoja trženja turizma v Mežici, ja, ampak seveda porejeno, organizirano in z določenimi pravili. Namreč, na začetku vaše prezentacije seveda je bo zapisano zeleno, neokrnjeno,
skratka, normalno mi moramo izkoristiti tiste, kar imamo okrog Mežice. Ne moramo narediti toplic, če nimamo v Mežici tople vode ali letališča, če nimamo za to pogoje. Izkoristiti tisto, seveda, kar je tu notri zapisano. Zakaj govorim urejeno, organizirano, s pravili, zato ker zdaj tega ni. Zdaj govorimo mi o pohodništvu, govorimo o kolesarstvu, v bistvu srečuješ, ni da ni več kotička, ki je v naši lokalni skupnosti ali pa v naravi, da ne srečaš nikoga. Govorimo tudi seveda v sami naravi, v naravi mora biti vzpostavljen nek red. Tega se moramo mi vsi zavedati. Ne more biti to vse prosto pokrešeno zaradi tega, ker v naravi živijo živali, rastline, živali so tudi zaščitene, tako je zaščiteno tudi rastlinstvo. Zdaj se nam dogaja to, da seveda ti kolesari ali pa pohodniki pač izkoriščajo določene poti, ki jih je že nekdo prej naredil in si jih seveda tudi lastijo in mislijo, da so lahko zdaj oni carinc, cesarice na vseh teh poteh. Tega bo mogel enkrat biti konec, zaradi tega jaz govorim, da mora biti to organizirano in urejeno. Zdaj tega žal ni. Malo me sicer preseneča, da smo v tej strategiji prepoznali izključno bolj kot ne gorsko kolesarstvo. Vemo pa, da je v gorskem kolesarstvu strategiji napisano toliko. O kolesarki iz Mežice oziroma Prevalje, Mežica, Poljana pa toliko. Za to kolesarko, ki bo vredna krepko čez milijon evrov, je tudi občina Mežica kot lokalna skupnost kar nekaj denarja dala, če že drugega ne, za projekte in tako naprej. In je zelo, zelo malo opredeljeno v tej kolesarki, kljub temu, da bo ta kolesarka izredno lepa zaradi tega, ker bo potekal v reki Meži skozi soteske in bo seveda prišla do občine Črna. Zelo, zelo mali poudare glede na to, koliko bo to stalo. To sem v bistvu zasledil in seveda, ko mi govorimo tudi o digitalizaciji ali pa legalizaciji, tu notri seveda vidim, kot je zapisano v strategiji, usposabljanje gorsko-kolesarskih vodnikov. To je bistvena zadeva zaradi tega, ker vsi vemo, če hočeš ti legalizirati obstoječo neko kolesarsko pot, morajo biti tudi notri deležniki, ko bojo rekli ja. Lahko jih je voljko, ki bojo rekli ne. Recimo, kmetje so glavni lastniki, ne vem, morda so tiste planinske poti ali pa tudi lovske steze, ko so jih lovci kopali, bo nekdo rekel, to bomo pa zdaj legalizirali, pa bo to ven prišla kolesarska pot. Skratka, seveda v teh delavnicah jaz upam, ko je bo na temo kolesarstvo pohodništvo, da so tudi sodelovali ti, ki sem jih omenil, ne vem, kmetje, gozdarji, lovci, planinci in tak naprej, da so tudi podali svoja mnenja. Kaj se jaz bojim? Bojim se tudi, da bomo legalizirali eno kolesarsko pot, jo bomo digitalizirali, bomo karte vrisali in to je to. A ne? Jaz v teh aktivnostih, v strategiji, ki jih pišemo za 5 let, morda pričakujem ali pa manjka tudi en stolpec, ko bo enkrat to naredil, kdo bo to vzdrževal. Če bomo legalizirali planinsko pot, jo bo morda digitalizirali pa napisali, ne, da je to kolesarka. Ne? In jaz ne verjamem, ampak sem ali pa morda sem tudi globoko prepričan, ko bo treba to pot vzdrževati, da teh kolesarjev ne bo nikjer. Ampak bo enostavno napisali, v tem digitalizaciji, ko je, ko bojo karto odprli, bojo morda napisali, ne uporabljajte to pot, so smereke podrte, je plaz drtno, pojte na drugo. Pri teh aktivnostih, ko so vključeni tudi društva posamezna, morda res manjka aktivnosti, ko bo to tek davč, da bo to osvojeno, da se bo to tudi vzdrževalo, ampak da ne bo to morda pa na Švico, pa na motkah, pa na krampih, planincev, lovcev ali pa morda tudi samih lastnikov teh zemljišč. Toliko na kratko, drugače pa seveda podpiram to, ta dokument. Hvala lepo. Ja, Uroš, hvala, bomo, samo trenutek, bomo to tudi, bi rekel, dopolnili, mogoče Janja? Ja, pa bo pol Janez, pa potem naprej Darja. Izvoli, izvolite, prosim. Ja, prosim.
Res je, da je velik poudarek dan gorskemu kolesarjenju, ker je bilo v okviru analize, pa tudi vseh teh, ki so se udeležili srečanja, prepoznano to, kot da je največ potencijala, da se lahko to najhitreje uresniči. Nikoli, nikdar pa ni bilo ne govora, tudi na to srečanje smo povabili in predstavnike kmetov in zavoda za gozdove. Te stvari se ne morejo delati enostransko ali pa samovoljno, strani zdaj bodi si ali občine ali pa enega zainteresiranega kolesarja, absolutno ne. Cela strategija, tudi to, ko je rečem trajnostno, kaj s tem mislim, to ne mislim zdaj samo varovanje okolja, ampak to, da se res turizem razvija v takih okvirih, kot ga tudi lokalna skupnost želi, pa kot ga lokalna skupnost sprejme. Podobno kot so prakse tudi kje drugje po Sloveniji, to gorsko kolesarjanje oziroma delanje teh poti kolesarskih enoslednic, ne, je burna debata vse povsod po Sloveniji. In tisti, ki lahko govorijo o kakih uspešnih praksah, so taki, ki so vedno delali to v sodelovanju in s kmeti in z lovci in na tak način je tudi tule zasnovano pa mišljeno. Absolutno ne, moramo misliti na naravo, na ogrožene vrste, vseeno tudi na nek normalen potek življenja kmetov, ne na zadnja. Ne. In če se te stvari delajo skupaj v sodelovanju, se lahko najdejo dobre rešitve. To tudi potrjujejo drugi primeri dobrih praks iz drugod po Sloveniji. Tako da ja, kar se pa tiče poudarka za to kolesarsko povezavo, to je absolutno nujna, pomembna pridobitev, zaradi tega, ker s tem tudi povezujemo kraje po dolini. Vedeti moramo, da turizem, Mežica ne more solirati, Prevalje ne more solirati, Črna ne more solirati, dejansko nastopamo na turističnem trgu skupaj kot regija, s tem, da more vsaka pa pokazati, kaj edinstvenega ima. Ne? Vsaka bo imela nek svoj biser, ampak nekdo, ki pa pride sem, bo pa raziskoval širše območje. Tako da to je absolutno pomembna kot neka povezava, da se lahko premikamo po destinaciji. Kar se pa tiče drugega segmenta kolesarjev, smo pa v strategiji kot pomemben segment turistov prepoznali tudi družine. Mežica že zdaj ima kar nekaj produktov, tematskih poti, skratka vsebin razvitih za ta segment in tudi po statistikah, če gledamo širše, ta segment zelo raste, segment družin. Tako, Janja, hvala. Toliko bi jaz ja, moram prosim. Komentar dal, zakaj sem prej rekel, morda vzdrževanje le tega. Namreč, se vete, na koncu, da ne bo vsak gledal samo na trženje in samo na svoj, bi rekel, profit oziroma žep. Samo zaradi tega, če že nekaj danes dobiš, pa da je organizirana po nekih pravilih, so vam za to tudi nekaj postoriti oziroma nekaj dan. Ne vem. Da nem grdo rekel, imamo morda neke klube tu pod moji hiši, nekaj, pa seveda, če komunala ne bi to vzdrževala, pa kosiva, pa jim rihtala, bi morda tam že džuplava. Samo zato sem hotel to omeniti. Hvala, Janez, prosim. Hvala pa Darja. Ja, gledajte, kar se tiče gorskega kolesarjenja, ne, to je pač panoga, ki je v svetu praktično najbolj, kar se tiče tega kolesarjenja in teh športnih, adrenalinskih športov, razširjanja. Kar se tiče naše pece, Natura 2000 opredeljuje tam dve poti, ki sta praktično registrirani, ampak vidite, kaj nastane problem. Ne? Planinska zveza Slovenije je pač na tem stališču, ne, da kolesarji pač uporabljajo tudi planinske poti, ne? Ker ne gre za motorno vozilo, gre pač za kolo. In tam prihaja zdaj, da imaš na teh planinskih poteh, kjer bi ne bili planinci, praktično več kolesarjev kot planincev. Ne? Tu je prišlo do sporov tudi z lastniki oziroma s tistimi, ki so včasih sploh dajali soglasje, da se te poti grejo čez njihova zemljišča, ne? In ta zadeva je problematična. Ne? In seveda, kar, tam, kjer je, rečemo, jaz govorim za peco, peca je pač, ima tam območje, ki je pač zaščitena zaradi petlina in pač gozdnih kur, vse ostalo je pa odprto, jaz sem bil na njih parih razpravah zraven, ker tam praktično oni grejo čez vse. Ne? In to ni ta strategija, to kar pravi Uroš, mi če bomo to dopustili, da se bo vozilo povsod, pol tudi te narave ne bomo več imeli. Ne. To se pravi, ta pristop mora biti res načrtovan, pa tako je treba, ne. Pa tudi nadzor. Ne. Hvala. Po
podčrtano, da vse, kar sem oddelal, bom oddelal skladno z neko veljavno zakonodajo pa predpisi. Torej, področje gorskega kolesarjenja samo po sebi sploh ni sporno. Vse ostalo je pa stvar izvedbe, a ne? In tam pa seveda brez tega, da bomo se držali predpisov in da bomo to delali skupno z vsemi deležniki, pa jasno. Tako da lepo prosim, da bi če lahko v bistvu to prihranili za neke operativne sestanke, pol ko bomo prišli do nekih konkretnih tras, ko se bojo stvari čist v prostoru začrtale. Darja, prosim, beseda je tvoja. Hvala. Tudi sama pozdravljam to strategijo razvoja in trženja turizma. Zdaj, tudi jaz prepoznavam turizem kot bodočnost Ležice. Demno so stroški res opredeljeni in so dokaj visoki za našo občino. Veliko je pa tistih, ki niso opredeljeni, ampak bojim se, da so ravno ti, ko niso opredeljeni, ključni pri teh stopničkah za naprej, ali bomo potrdili ali jih ne bomo. Tako da mislim, da je prav, da odgovorno pristopimo vsi do tega, saj vemo, da bodo tudi tisti neopredeljeni stroški predstavljali velik strošek za naš proračun. In tega do zdaj pri nas ni bilo, zdaj pa moramo vedeti, da bomo brez tega denarja postali, absolutno. Rekla bi še pa, da je potrebno noter to aktivno vključiti društva naša, ker imamo ful društev, ki so zelo pomembni pri v Mežici. Imamo turistično društvo, imamo folklorno skupino, ko ima tudi bogato dediščino in bi bilo prav, da je to aktivno je prisotno noter v tej strategiji. Se tudi razbere iz dokumenta, da so vključene. Lovro, prosim. Ja, hvala za besedo. Najprej sem sicer hotel reči, da bom nadaljal tam, ko je Uroš nehal, ko on ima po navadi, kaj že, okolje, jaz pa začnem pregnarijo, zdaj bom rekel, nadaljal tam, ko je Darja končala. Oziroma bom najprej za začetek tudi jaz nasplošno, da dam komentar, zelo sem vesel, da se je ta dokument pripravil, škoda, da nismo že prej se tega lotili, zelo dobro recimo ta SWOT analiza, plusi in minusi prikazani in tako se pol reče, da izkoristimo te priložnosti, da se izognemo nevarnostima. Ne. Imam pa tu neki vprašanj glede tega. Jaz vem, da smo recimo vsa ta delavnice, ko so bile pa priprave dokumenta, vsi resno sodelovali, pa kljub vsemu lahko se, ali je tu recimo prišlo mogoče lahko do da smo šli malo stran, spremenijo se zadeve na trgu, a obstaja kakšna merila, da bomo lahko rekli, da je ta strategija prava, oziroma, da jo naravnamo v pravo smer, če to ne bo to. Ne? Hvala. No, jaz bom no, teči rekel, pogledajte. Ja, prosim. Če še lahko. Ja, ker zvoli. To, kar je Darja prej omenila, ne, tako je na več mestih je bilo zapisano oceno stroška aktivnosti je treba dopolniti, ali ni kar nekaj takih stvari, ki je not za leto 2021 predvideno. To bi bilo potrebno čim prej, ker je treba potem to, da ne rečem, v proračunu zagotoviti. Jaz tako sem gledal, a ne, recimo vprašanje, če smo zagotovili ta ustrezna sredstva v proračunu, neki je, vidim pa, da bo te zadeve potrebno dopolniti, ker tako zelo na grobo je že kar neki za leto 2021 predvideno. Če lahko, no, jaz bom pa zdaj pri tebi nadaljeval, torej gre za to, da sem zelo vesel, da bomo vendarle danes pravzaprav ta dokument potrdili.
je bila še ena bolj optimalna varianta, da ga bi že prejšnjo sredo pa bi že od četrtka naprej delali. Ampak to so dejstva. Torej, za letošnjo leto, kar je neter v letošnjem letu, mislim, da imamo finančno pokrito. Za naslednjo leto je zelo pomembno, ker zdaj, ko imamo dokument, bomo lahko pravzaprav osnutek na podlagi tega dokumenta pripravili. Torej, imamo neko osnovo, imamo en grunt, tudi vsebine, pol nebrž ne bojo v dilemi in jaz vam povem, da če smo zdaj, sicer smo tudi na tem področju nekaj vlagali, ampak jaz mislim, da bo to potrebno v naslednjih letih, tek po nekih presekih, po diagonali, prešteto, a ne, od 50 do 60 ali pa 70 tisoč letnega, budžeta namenjen za to stvar. In tu je dejstvo in s tem pravzaprav jaz kot župan nimam nobene zadrege, jaz to vem, da bomo v drugo leto, ker bo dokument sprejet, tudi dolžni, a ne, to umestiti. Kako bomo uspevali, je stvar pogovora, ampak prav gotovo to s tem je treba računati. In sem vesel, a ne, da bomo pravzaprav tudi, tako kot že danes tudi govorite, a ne, brez fizike to ne gre, a ne, fiziko ne moreš prigalfati, pravzaprav tudi kadrovsko se morali tu ukrepiti in na podlagi tega pravzaprav že zdaj, takoj, z današnjim dnev, ko bo to sprejeto, začeti operativo na teh področjih tudi pripravljati, da bo v jesenskem roku, potem pa za pripravo proračuna za leto 2021 to pravzaprav že na papirju. Jaz se upravičujem, no, da jaz bi tako rekel, da mislim, da nas čaka ob tem, ko bomo danes ta dokument sprejeli, tudi tadej pa vsi ostali ste rekli, zelo veliko dela. In ta dokument pravzaprav samo na to, če že kaj napotuje, da se pravzaprav zdaj po posameznih modulih, po posameznih vsebinah ekipiramo, spravimo skup, naredimo zdaj presek na današnji dan, ugotovimo, a to še finančno zdrži do konca leta, pa da v bistvu že letos tudi naredimo tisto, kar nam je potrebno. Jaz bi prosil, no, jaz bi počasi pripel, glede na to, da smo naredili krinc EMA, pa bi pa prosil prišli na glasovanje. No, jaz sem sodelovala kar na enih parih teh delavnicah razvoje in trženja turizma v Mežici. Jaz sem reči, da vse se zdaj ukvarjamo z vsebino, ne? Jaz moram reči, da zada za turizmo so ljudje. In najbolj pomembno je, ne, da to strategijo dobi čim širša množica ljudi in žici v roke in da se najde v njej. Meni je pač pomembno to, da se v njej lahko najde tudi mogoče ena upokojenka, ko živi sama v hiši, pa ima pobejte fred, a ne, pa lahko zorganizira nek apartma ali pa karkoli, kar je dan. Da se noter najde nekdo, a ne, ki ima neko, kaj pa jaz vem, fitness center, a ne, nekdo, ki ima željo po aktivnostih v naravi, a ne, to je pomembno za mene, a ne. In pomembno je, da se to ljudi, ki se želijo ukvarjati in živeti z turizmom. Vse te stvari, ideje, okolje, varstvo, jaz menim, da sem vse skozi pozarjala, mi imamo eno srečo, pa eno nesrečo, ne. Sreča je mogoče pa ta, da smo imeli to jugoslovansko mejo, ko je nam peca ostala popolnoma neokrljena. Nesreča je pa ta, da zdaj po 30 letih samostojne Slovenije imamo to peco razdejano, tako je rekel, tako jagri opozarjajo, ne. Da bi uredili jagrski turizm, verski turizm, čebelarski turizm, to so dejavnosti, ampak v teh dejavnostih se morajo najdeti ljudje. In tu je en dokument, jaz sem pač gledala na ta dokument, da je nek pripomoček nikomu, ki bo se želel samo zaposliti v tej dejavnosti, da nekaj najde tule ven, da mogoče najde idejo, da mogoče najde priložnost, a ne. Vse ostale stvari je pa potrebno doreči in jaz mislim, da jih ne smemo prehitevati, a ne, ker ena stvar je, ko poslušaš recimo Dixija na delavnici, ko reče, da je Šentanevo njegova proga legalizirana, da so vsi podpisali, da se vozijo, da on ni več, to so njegove besede, da on ni več ta, ki vozi kolesarje gor, pa se speljejo dol. To je v Šentanevu, ampak Dixi še vedno pripelje kolesarje na Pogorevca, pa se spustijo v Žerjav. To je pa Mežica. Ampak to jaz nisem hotel, ne moram reči, ker je bil ta iz Avstrije v tej delavnici. Ne? In moramo, tudi tisti morajo, ko se s turizmom ukvarjajo, biti pošteni do nas, do sebe, a ne, pa predvsem do svoje dejavnosti, ko imajo.
ker dolgo ne bi mogli predajati tega črnega turizma, da se vozi vse posota, ne, pa tega skupinskega turizma, ko sam eni služijo. Na koncu pa pravimo, kraj nima pa nič od tega. Normalno nima razen za nič naravo. Ne. In tu ne, ni tak zanemaljivo, ko rečemo tomu pa zada vrej, ali to je prvo, kar moramo urediti. In nismo mi problematični, problematična je Slovenija, ker nima zakona. Ker nima zakona za to. Tu se začnemo sprašovati, ne, mogoče bi tudi bila to naloga za svet koroških županov, da preverijo to temo in da uredimo komplet na tej koroški regiji enkrat nekaj za motoriste, da se bi vozili. Zdaj pogledimo štirkolesnike, kaj delajo oni po gozdih. Ne. Sodeloval je tudi direktor zavoda za gozdove, gospod Milan. On je z prve roke povedal, kakve stvari so. In to so danes poleg tega dokumenta, ki daje tudi priložnost, tudi pa sti. In tega se moramo zavedati. Da jaz sem navdušena na tem, ampak vseeno sem pa že prej upozarjala, da kar se tiče narave, če hočemo prodajati, moramo hraniti se za namice. Hvala. Torej, ja, še Milka pa zaključujem, prosim. Jaz bi samo emu potrdila pa dodala še, da tukaj, ko se vozi, ja, od Dixija do se vsi pelje tam po naši cesti naprej. Noveden se ne vpraša, kje tisti smetje postijo, kje sedijo, ni nobene klopce, nikaj. Se vsede v travo, leže tam po malcaj, popijejo, tam ostane tam. Zdaj pa kmeti, kdo bojo tiho pa pobirali vsak svoje, ne vem. Gre pa vsak za, po svojemu pa pobere, od piksen do steklenic pa do papirja pa do vse. Teda, to bi bo treba neke ureditene prostore, kjer lahko to pa... Glejte, zdaj smo mi že pri izvedbenem delu. Osmerimo se mi na strategijo kot krovni dokument. Če ne, smo lahko tule do desetih, pa se bo vsak še spomnil, kakje klopce, kje fali. Prosim, Marjanca. Ja, jaz sem pregledala to gradivo. In me zanima, zdaj tole piše, zelena schema slovenskega turizma je certifikacijska schema. Ne? Jaz si to razlagam, da je pač potrebno en certifikat pridobiti. Ne? Zdaj me pa zanima, kateri kriteriji oziroma standardi morajo biti izpolnjeni globalno, da pridobimo ta certifikat. Ker smo le zavezani trajnostnemu turizmu. Ne? Dobro, izvolite, prosim te. Je schema, ki jo Slovenija pa Slovenska turistična organizacija spodbuja na nacionalni ravni. Slovenija se namreč zavezala k trajnostnemu turizmu, k razvoju trajnostnega turizma in ta zelena schema sledi širokemu naboru ustajenja z temi evropskimi standardi, več kot 100 kazalnikov je, ki se nanašajo na različne vidike in te stebre trajnosti, družbeni, ekonomski, okoljevarstveni in tako naprej. Tako da to so posebna pravila, ampak to poteka znotraj nacionalne organizacije, se pravi Slovenska turistična organizacija kot taka je tista, ki nekako nosi, podpira tudi ta certifikacijski sistem. Hvala. Torej, če še sam lahko, ker je nekje omenjena voda, poraba voda, ne, pri tem Green Destination Standard, ne, in me predvsem to skrbi, na poraba voda, ne, da se spet nekdo globalno meša v področje. Hvala. Zdaj pa Aleksander zaključuje razpravo, potem pa pridemo na odločenje, mislim na glasovanje. Prosim. Se jaz v bistvu ne bi bih preveč zakompliciral, ampak bom rekel, ko se kolesarjenje omenjal, ko se je omenjal kmet in okolje in še kaj, in ljudje, no, vsak od tih stvari bo raba veliko spremembe, jaz pač sem letos približno pol kolesarov po cesti, pol po hribih, tudi jaz bi rekel, da tudi cestne kolesarstva ne smemo čisto izuzeti, ne? Malo bo glasno govori. Pravim, da jaz sem letos približno pol kolesaro po hribih, pol po cesti in bi rekel, da to cestnega še posebej pa, ko bo dolinska povezava na leta, ne smemo izvedeti, ker po drugi strani je to tako, ne, če gledamo na povezavo z Avstrijo, je Avstrija toga razstisa Koroška čudovita za cestno kolesarjenje. In zakaj ne bi nekdo tule pri nas bil, kaj drugega, kar mu je moče cimeje, ima ugodno hrano, ima bivanje, ima druge aktivnosti, ampak pride sem recimo za cestako, mi rečemo. Ne. Tudi recimo šef, če bi temu lahko rekli predsednik planinskega društva, je rekel, kolesari so ta boljš
turisti, zato ker nič ne more sabo prinesti, mora vse kupiti, a ne, in porabiti. Tako da jaz razumem, da je kolesarstvo res pomembno. Kar sem se vozil tukaj okoli pri nas, z gorskim kolesom bom rekel, ja, je res problem k mountainbike, je problem štirikolesnikom, ampak bom pa rekel, ker sem prejšnji teden bil glih v Toskani, je pa tudi velik problem naših kmetov in gozdne. Tam nimajo tak zanimarjeni gozd. Tam ne postijo vseh voj ležet, kar posod okol, ampak tam, ko se pelješ, ali pa če se pelješ z Dolomite, ali pa kjerkoli bi stopovani z avta, kjerkoli pa šel šprancirati do gozd. Pri nas je tega malo. Zdaj, kje bo ta strategija lahko vpliva na to, jaz mislim, da celotna mentaliteta ljudi bo mogla biti spremenjena. Strategija, nimam kaj reči, fajn, podrobno napisano, tako da jaz se strinjam, jaz sem upam. Jaz mislim, da mogli mi res veliko delati na kliku v glavah ljudi, da bojo sami začeli svoje kraje dojemati kot dovolj lepe, da bo še nekdo drug sem prišel in na tak način tudi ravnati s temi kraji, da ga bi spoštovali, ne bojo uničevali, pospravljali in tako naprej. Ne. To je pač po mojem res ne bo tako lahka naloga, ker Italijani in Avstrijci to imajo zelo v krvi, na nek način spoštovanje. Bi pa sem še mogoče pač to rekel, kaj je bilo pa mišljeno to neko povezovanje z samo ponudbo Avstrije, tukaj recimo jezera ali karkol tega, ali sem jaz to mogoče pregledal. Na kratko, brate. Na kratko. Stebro povezovanje in sodelovanje, to je bil tisti prvi steber, ker tudi na teh tematskih srečanjih je bil predstavnik Geoparka Karavanke, da se v bistvu turistično nekako celotno to območje Geoparka na avstrijski in slovenski strani povezuje, seveda produktno in pa tržinsko. Je vključeno noter v tem prvem stebru. Pa še tudi to, ne, ker tudi sicer piše okay. Največji turistični ponudnik je podzemlje Pece, ampak jaz mislim, da številke same Pece so tudi zelo velike. Ne. Ja. Tudi kakor je gospod Jani prej omenil, ja. Tako da dobro, se, to ni zdaj tako in pozabil sem tista zadnja stvar, ki bi rekel, a se vam zdi, da je že moče letošnjo leto, v času, ko bo ljudje koristili bone, dobro leto, da bi že letos naredili nek promocijski pritisk na te obiskovalce, ki bo letos mogoče več kot po prihodnih letih, oziroma bojo sami po sebi prišli sem prihodne lete, pa če jih ne bomo vabili, pa mogoče manj. Jaz bi samo če lahko povem, da pravzaprav ravno zdaj, a ne danes nesli po prosu, ker smo zjutraj bila z Suzano na vezi, iz strani Geoparka Karavanka je pravzaprav tiskovina, jaz sicer imam Žiško poletje, to je čist, nek tak mali segment tega, ampak v okviru Geoparka Karavanka je pa pravzaprav cela zloženka vseh aktivnosti na vseh koncih, na tej in avstrijski strani in pravzaprav je tudi letos, tako kot že lansko leto, ta ponudba celovito zaobsežena. Jaz bi rekel, če ni na temo samega dokumenta strategije razvoja in tržanja turizma občine Mežica, kaj dodatka, jaz moram reči, da hvala za vsak vaš prispevek, hvala še enkrat, Jani za čas. Jaz predlagam, da gremo na glasovanje. Prosim, kdo je za to, da se ta dokument spreme, naj dvigne roko. Hvala, ugotovljam, da je z 11 glasovi ta strategija potrjena, veselo na delo, torej še enkrat hvala za sodelovanje. S tem smo točko 5 zaključili in prihajamo na točko 6. To je podlog o... Še to točko pa bomo pol, prosim, po tej naredili 15-minutno pauzo. Prosim, odlok o spremembi odloka o proračunu občine Mežica za leto 2021. Prosim, z nami je računovodkinja in predlagam, da nam poda vsebino rebalansa, potem pa bi prosil predsednika odbora za gospodarske zadeve, da predlaga predlog sklepa. Izvolite. Lepo pozdravljeni. Občina Mežica je zaradi določenih sprememb, ki so nastale v obdobju od sprejetega proračuna in prvega rebalansa za leto 2021, v drugem rebalansu povečala transferne prihodke. Te so iz naslova vzdrževanje gozdnih cest in pa prerasporeditve transfernih prihodkov na osnovi Ministrstva za okolje in prostor in sicer za ureditev Lenarteve ulice, povečujemo za 120 tisoč evrov, zmanjšujemo za ureditev Mariborske ceste s pločnikom za pešce za 70 tisoč evrov in pa preplastitev ceste Prežihova sklop 2 za 50 tisoč evrov.
in pa povečujemo proračunska sredstva za 144.267 evrov, kar znaša skupaj 160.540 evrov. Na odhodkovni strani smo povečali oziroma zmanjšali 6 proračunskih postavk, ki jih imate obrazložene v tabeli. Tako znašajo skupaj načrtovani prihodki 4.903.082 evrov in pa odhodki, ki znašajo 5.325.177 evrov in znaša skupni proračunski primankljaj 422.095 evrov in se zmanjša za neto zadolževanje za 117.009 evrov. Razlika v višini 305.086 evrov pa se pokriva iz stanja sredstev na račun na dan 31.12., iz česar izhaja, da je proračun uravnotežen. Hvala lepa. Jaz bi prosil predsednika odbora za gospodarske zadeve, da prebere predlog sklepa glede na to, da je ta predlog odloka o spremembi proračuna obravnaval tudi matični odbor. Prosim, Lovro, beseda je tvoja. Ja, hvala za besedo. Odbor za gospodarske dejavnosti je na svoji 9. redni seji 7. junija obravnaval predlog odloka o spremembi odloka v proračunu občine Mežica za leto 2021 rebalans 2. Odbor za gospodarske dejavnosti predlaga občinskemu svetu, da sprejme sklep. Na podlagi 29. člena zakona o lokalni samoupravi, 29. člena o javnih financah in spremembe in 15. člena statuta občine Mežica, občinski svet občine Mežica sprejme odlok o spremembi odloka o proračunu občine Mežica za leto 2021 rebalans 2. Hvala. Predno pridemo na odločenje. Ima še kdo kako vprašanje? Ja, prosim, Lovro, ti? Jaz bi še samo, bom rekel, proračun kot tak, oziroma na rebalans nimam tokrat kakšnih pripomb. Mogoče bi samo prosil za to razlago, glede na to, kar je bilo prej rečeno pri prejšnji točki, da imamo zagotovljena sredstva za turizem, ker kolikor sem jaz gledal, rabimo nekje v letošnjem letu po tistem planu 20 do 25 tisoč evrov. Na tanko tek. Kolikor sem jaz pa gledal, imamo pa rezerviranih recimo cirka 10 tisoč evrov. Ne, bom ti povedal, Lovro, mi imamo ta sredstva, o tem se bom zdaj operativno začeli pogovarjati, torej danes smo prižgali zeleno luč, mi imamo na našem javnem zavodu Narodni dom, glede na to, da smo pravzaprav v lanskem letu ni bilo nobenega poslovanja in da glede na to, da smo tudi letos namenili več denarja zavodu, je to v okviru tega. Je to v okviru tega na tanko 25 tisoč evrov cirka, to bomo najprej čekirali, potem potrdili in na tanko približno 25 tisoč evrov za te vsebine in aktivnosti bi v letošnjem letu tudi tam ven rabili. Bomo pa to zdaj pripravili in bomo to na matičnem odboru potrdili, potem pa jaz mislim, da bo treba itak iti v sprocesiranje celega odloka, ker odlok o našem javnem zavodu bo treba za področje turizma tudi formalno razširiti. To je bila enkrat že domača nalog, ki jo takrat pač nismo prepoznali, zdaj pa jaz mislim, da je prišel čas, da bomo jo tudi realizirali. Prašal bi pol še samo eno stvar, to je to, ko sem prej prašal na začetku, se to je stvar, da če se ne motim, pol imamo še neke rezerve, kar je dobro. Ja. Namreč tisto, ko smo na začetku, ko smo obravnavali oziroma potrjevali zapisnik dopisne seje, ne, takrat smo v začetku maja smo na dopisni seji obravnavali DIP pa investicijski plan za digitalno Koroško, zelena, zdrava in varna. Ne. Ko sem pol pogledal zdaj še za nazaj enkrat, ne, to točko 8.3 ocena stroškov investicije po tekočih cenah, sem za občino Mežici v tabeli 7 na strani 56 videl, da je investicija predvidena za letošnjo leto v višini 2.556 evrov približno. Proračuno pa NRP imamo pa to vrednost 20 tisoč evrov. Ne? Tako da tu je zdaj, zakaj je taka razlika za letos, oziroma je morda to tista rezerva, ki jo bomo lahko imeli še, če bo karkoli to potrebno. Bom priveril, mislim, da je problem v dinamiki, ker je praktično v letošnjem letu pač manj, ker nismo v teh
V teh prijavah smo v okviru LASO-ih projektov zmeraj z ostalimi občinami in mislim, da dinamika nam to pravzaprav narekuje, da imamo v letošnjem letu manj, bo po drugem letu. Bom pa dal odgovor na to temo. Ja, samo v proračunu imamo več, ko ne bi bilo pa potrebno potisniti. Ja, ja, tako. Aha, no, v redu. Ja. Torej, če ni nobenih drugih dodatnih vprašanj, predlagam, da z dvigom rok ta odlok o spremembi proračuna potrdite. Prosim, kdo je za, ne dvigne roko. Hvala. Ugotavljam, da je sklep z vsemi 11 glasovi sprejet. Jaz bi zdaj lepo prosil, glede na to, da ja ne sicer predlagam, ampak imamo zadrego, ker nam... Je lahko pauza. Je lahko pauza? Dobro, pol pa odrejam pauzo do pol sedm, pol osmih. 10-minutno pauzo do točno pol osmih pa nadaljujemo, prosim. Smo vsi... dovoljte, smo pri točki 7 in sicer... Elaborat o oblikovanju cene izvajanja storitev obveznih občinskih gospodarskih javnih služb varstva okolja poroča direktor komunalnega podjetja Mežica, gospod Ambrož Blatnik, potem pa še predlog sklepa bi prosil, če poda predsednik odbora za gospodarske zadeve. Izvoli, Ambrož, beseda tvoja. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Poročam elaborat oblikovanja cene izvajanja storitev obveznih gospodarskih, občinskih gospodarskih javnih služb. Ta elaborat je izdelala Andreja Jehart iz komunalnega podjetja Ravne, ki pa se je opravičila za to sejo. Elaborat je bil že podrobno predstavljen na odboru za gospodarstvo. Teda v bistvu namen elaborata je, elaborat je izdelan z namenom oblikovanja cen izvajanja storitev posamezne javne službe za leto 2021. V elaboratu so oblikovane cene izvajanja storitev javne službe oskrbe s pitno vodo in odvajanje komunalne odpadne vode na območju Mežica. Skladno z uredbo metodologije za oblikovanje cen storitev obveznih občinskih gospodarskih javnih služb varstva okolja so za leto 2022 izdelane predračunske cene za storitev obveznih gospodarskih javnih služb varstva okolja, oskrba s pitno vodo in odvajanje komunalne odpadne vode v občini Mežica. V elaboratu so v bistvu, vse ste si pregledali, da so upoštevane preteklo obračunsko obdobje, zaključeno leto 2020 in prihodnje obračunsko obdobje plansko leto 2021. V bistvu, elaborat ste si verjetno že sami pogledali, tako da bi jaz v bistvu šel kar na bistvu epilog, to v bistvu mesečni strošek položnice, kar se spremeni v tem elaboratu. Izračun mesečnega stroška na položnico je prikazan v spodnji preglednici, pri izračunu so upoštevani naslednji kriterije. Povprečna poraba vode je 3,8 kubika na osebo na mesec, omrežnina javne infrastrukture za priključek DN20, storitev oziroma postavke na položnici, oskrba s pitno vodo, odvodnjavanje odpadne vode, okoljska dajatev odpadne vode znižana za priključene na čistilno napravo, pa ravnanje s komunalnimi odpadki kot se rod. V bistvu iz preglednice se ugotavlja, da v bistvu za položnica na 4-člansko gospodinstvo bi se razlika bila 2,58 evra, kar pomeni 5% je indeks spremembe je 105. Za 3-člansko je 2,08 evra, kar je tudi indeks 105. Za 2-člansko bi bilo 1,59 evra razlike, kar je indeks 106 in 1-člansko je pa 1,10, to je pa indeks 107. V bistvu na zadnji spremembi 2019. leta je bilo v bistvu to kar malo več ali je v bistvu više podražite spremembe indeksa so bile 107 pa 109, sedaj je pa 105 pa 103. To je v bistvu tako na hitro, drugo pa mislim, da bo dal predsednik odbora za gospodarstvo tisti predlog sklepa za občinskem svetu. Najlepša hvala. Torej, o tem predlogu je sklepa oziroma imel obravnaval tudi matični odbor. Prosim, Lovra Vreša, da poda predlog sklepa pa ugotovitve odbora za gospodarske zadeve. Prosim. Ja, hvala za besedo. Odbor za gospodarske dejavnosti je na svoji 9. redni seji dne 7.6. obravnaval elaborat cene izvajanja storitev obveznih občinskih gospodarskih javnih služb varstva okolja za leto 2021, 2022, ne, tako, ja. Narobe,
Kasneje smo še obravnavali na dopisni seji eno dopolnitev, ki je trajala od 11.6. do 14.6. Odbor za gospodarske dejavnosti predlaga občinskemu svetu, da sprejme sklep. Občinski svet občine Mežica potrjuje elaborat o oblikovanju cene izvajanja storitev javne službe oskrbe s pitno vodo in odvajanja komunalne odpadne vode ter določa naslednje cene za leto 2021, tako kot je to zapisano v tabeli, ki jo imate pred sabo. Najlepša hvala. Sprašujem je še kakšno vprašanje pred tem, da pridemo na odločanje. Prosim, Ema Žagar, beseda je tvoja. Zdaj smo čuli, kaj to pomeni cenovno za družino. Na položce, ja, to je bistveno. Kaj se podraže? Ja. A ne? To je oskrba s pitno vodo in odvajanje komunalne odpadne vode. Kaj pa boljše smeti je zravno? To pa ni naše področje, to je v bistvu samo, mi smo vseeno prikazali položnica, kako zgleda, katera, ko fakturiramo tudi imamo v tujem imenu za tuj račun, izvajamo storitev tudi fakturiranja za kot se vrot, je pa omenjeno za tega, da je v bistvu bolj pregledno, da ve, kaj se bo na položnicu zgodilo. Mi imamo samo vode pa odunavne odpadne vode. Ja, prosim. Jaz bom Emi. Svoje dal odgovor zaradi smetja. Bil sem na 20. redni skupščini kot se roda 15.6.2021 glede cen, bi ti rad samo povedal, da je bil sklep skupščine oziroma cene so tek pripravljene, tudi elaborat je bil pripravljen, tako mora biti, da se cena obdelave določenih od komunalnih odpadkov ostane nespremenjeno, to pomeni, da ostane na istem nivoju kot lansko leto, kako tudi obdelavo govorim, bioloških odpadkov, to pomeni, da na koce rolo ostajajo cene nespremenjene, ko si pomenijo ti, kaj pa z smeti obdelave. Prevzeli so pa vsoda v letošnjem letu tudi pobiranje, pa prevoz teh smeti, seveda tu bo pa verjetno v letošnjem letu tudi kakva korekcija. Tu je zdaj ne moramo mešati, ker to izvajanje javne gospodarske službe zdaj prevzeli koce rolo za vse občine. Uroš, hvala. Jaz mogoče tudi še za dopolnitev. Mi smo imeli direktorja Kociroda tu na odboru za okolje in prostor, kjer ste vi odborniki, pa tudi jaz zravno detaljno pravzaprav pregledali strukturo poslovanja, ki je za leto 2020 pa še za 21 pravzaprav ugodna. Torej, mi smo dobili celo delni poračun na položnicah za smetje v prvih dveh mesecih. Jaz priznam, da nisem bil toliko pozoren, ampak definitivno smo nekaj dobili vsak izmed nas v bonus, ne v malus, a ne, za nazaj. Za letošnjo leto je točno to, kar govori, torej, Primož je je cena enaka, za naslednjo leto bo pa glede na elaborat oziroma na vse, kar bo tudi kot se rod zdaj pripravil, pa temeljito proučil, bo najprej obravnaval na svetu podjetja, svetu ustanovitev, potem na skupščini in potem dano v sprejemanje na vsak občinski svet. Tako da, jaz mislim, da smetje danes ne moramo zdaj zravno obravnavati področje vode pa komunalnih odplak je pa tu elaborat, ki je sicer po zakonu obvezen in ga moramo sprejeti in kaže pač na neko malenkostno korekturo cene v zneskih, ki jih je povedal direktor. Jaz bi samo to še vprašal, a to pomeni januar, december? A to pomeni zdaj za nazaj poračuna? Ne. Od sprejetja naprej. Vse v bistvu je tudi v bistvu primerjava cen po občinah Mežiške doline. Da lahko povem, da je s poprečjem cen iz primerjalne analize kaže, da je izvajanje s pitno vodo nižje od poprečja primerljive območja in sicer za okoli 65% cene poprečja v Sloveniji. Ja. To v bistvu pa je cirka 35% nižje od poprečja. Ja. Hvala. Torej, če pridemo na odločanje,
predlagam, da občinski svet sprejme sklep, da potruje elaborat oblikovanja cene izvajanja storitev javne službe oskrbe za pitno vodo in odvajanja komunalne odplake oziroma odpadne vode ter določa naslednje cene za leto 2021, kot sledi tu v nadaljevanju predloga v pisni obliki. Kdo je za, ne, dvigne roko. Hvala, ugotavljam, da je prvi sklep z vsemi glasovi za sprejet. Torej imamo še eno spremembo, oziroma še sprejetje enega elaborata, ki seveda posledično pomeni spremembo cene. To je pa oblikovanje cen za 24-urno dežurno pogrebno službo. To je točka 8. Prosim, Ambroža, najprej. Ja. Pred nami je v bistvu elaborat oblikovanja cene 24-urne dežurne pogrebne službe. Elaborat je izdelan v skladu z uredbo o metodologiji za oblikovanje cen 24-urne dežurne službe. V nadaljevanju je uredba, ki določa metodologijo o oblikovanju cen 24-urne dežurne službe, ki se izvaja v okviru pogrebne dejavnosti kot obvezna občinska gospodarska javna služba. V elaboratu je tudi našteto, kaj elaborat se vsebuje, ali najbolj poglavitno je v bistvu, da je pogrebna dejavnost, ali se li, je v skladu z odlokom o pokopališkem redu občine Mežica pogrebna dejavnost obsega. Zagotavljanje 24-urne dežurne službe, ki je obvezna občinska gospodarska javna služba, prevoz, pripravo in pokopalitev pokojnika ter pripravo in izvedbo pogreba, ki izvaja kot tržna pogrebna dejavnost. 24-urna dežurna služba je obvezna občinska gospodarska javna služba, ki se izvaja v skladu z zakonom, ki ureja gospodarske... Ja, Mihilad, ja. Ki ureja gospodarske javne službe. 24-urna dežurna služba obsega vsak prevoz od kraja smrti do hladilnih prostorov izvajalca javne službe ali zdravstvenega zavoda zaradi obdukcije pokojnika, odzema organov oziroma drugih postopkov pri pokojniku in na to od do hladilnih prostorov izvajalca javne službe vključno z uporabo lehte. Plačnik 24-urne dežurne službe je v bistvu svojci, so v bistvu svojci pokojnika. Ja. Zdaj, v bistvu spremeni se pa v bistvu, da pojasnila odmiku obračunske cene od predračunske in od potrjene cene 24-urne dežurne službe za preteklo obračunsko obdobje. Ocenili smo, da bojo stroški v letu 2020 znašali 7858,89 evra, to v bistvu so bili predračunski stroški, dejanski obračunski stroški za leto 2020 so se pa znižali za 6388,58 evrov. Število povprečnih pogrebov za obdobje zadnjih 5 let je bilo 45, kar je v bistvu manj, ko pa je prejšnjo krat bilo, zaradi tega se pa številka dvignala. V bistvu stroški so manjši bili, ali vsled manjšega povprečja pogrebov se pa stroški dvignali. Teda v bistvu, če na koncu pogledamo, je v bistvu povzetek obračunske kalkulacije. Ja. V bistvu prvi so material PVC, vrečka, razkožila, rokavice, kaj tiste, transportne vrečke, Tyvek, očala pa razkožila, to je v bistvu nanese 53 evrov, polaganje v krsto prenos je v bistvu 110,17 evrov do poceniku, stroški prevoza je v bistvu se prvi proces 21,17 evrov, uporaba hladilnice pa 33,27 evrov, to je v bistvu bruto cene, sem govoril zdaj. To je v bistvu bi predračunska cena za 24-urno dežurno službo za leto 2021, katero bi zdaj sprejeli, je v bistvu 187,06 evra, z DDV-em 204,83 evra. V 2020 letu je bila 182,76 evra brez davka oziroma 200,12 evrov z DDV-om. Ja. To je pa zaradi tega, ker je v bistvu povprečno manj pogrebu. Hvala. Torej, prosim še predsednika odbora za gospodarske zadeve, da prebere predlog sklepa. Ja, hvala za besedo. Odbor za gospodarske dejavnosti je tudi ta elaborat obravnaval na svoji 9. redni seji 7.6.2021 in odbor za gospodarske dejavnosti predlaga občinskemu svetu, da sprejme sklep,
Občinski svet občine Mežica sprejme elaborat o oblikovanju cene 24-urne dežurne pogrebne službe in potrjuje predlagano ceno storitev. Lahko o tem sklepamo? Ja, prosim. Jaz bi direktorja vprašal, namreč v tem poročilu je zapisano, zdaj, če gledamo 2020 pa tudi kalkulacijo cene, vidimo seveda, da so ti stroški, neposredni stroški materijala, so očitno bile na robe knjiženi, neposredni stroški storitev, pa neposredni stroški dela, voznik in spremljevalec, dočim posredni proizvajalni stroški, splošno nabavni, prodajni stroški, splošno upravni stroški pa so bili nekako pravilno knjiženi. V čem je bil tu problem, za kratko obrazložite? Hvala. Hvala. Prosim. Ja, sej v bistvu, to je v bistvu, tudi smo mi prvi se srečali z to dejavnost, z tem elaboratom, malo v bistvu je šele prvič bilo to in smo jih pač v bistvu cenili in je, naprimer, ni samo pri našem podjetju prišlo, ampak je tudi v večini drugih prišlo to. Ali. Sej zaradi tega se je pa ugotovilo, da je bila tej cena višja, ali, ko so, da so predračunski stroški bili višji, ko pa so bili obračunski. Zaradi tega v bistvu, tako sem že prej povedal, da je cena sedaj v bistvu celotna na leto je nižja, kot pa je bila prejšnje leto, samo razporedi se pa na manj, na poprečno manj pogrebov, pa avtomatsko nanese več. Ali. Prej smo imeli 7800, zdaj imamo pa 6400 na leto. Sam je pač v bistvu, v uredbi je v bistvu, da ti moraš upoštevati zadnjih pet let, v zadnjih petih letih je bilo pa zdaj poprečno 45 pogrebov. Zato je zdaj testo vlo. Ja. Hvala. Lahko prijedemo na glasovanje. Ja, prosim. Hvala. Gusti. Štule, vidim, da je letar, kaj se da za pogonsko gorivo, ne vidim pa za registracijo, vzdrževanje avtja, to tako v prevoznih stroških valkir. Tam je pa v bistvu zajeto pa preračunano, tudi v bistvu, ko nimamo samo, ni razporejeno samo na tisto 24 urno, ampak je v bistvu zajeto v kompleto, ali pa mi tudi v bistvu tržno dejavnost upravljamo s tem vozilom, ali ja, za tre, kaj ni tam zajeto na tem. Hvala, še kako vprašanje? Če ne, predlagam, da pridemo na sklepanje. Sklep bi glasil občinski svet občine Mežica, sprejema elaborat oblikovanju cene 24-urne dežurne pogrebne službe in potruje predlagom cene storitev. To je za, prosim, ne dvigne roko. Hvala. Ugotavljam, da je sklep z vsemi glasovi za sprejet. S tem se zahvaljujem direktorju komunalnemu Brožu za podanje točki in sicer prihajamo na deveto točko in sicer investicijski program celovite ureditve pokopališča. K tej točki smo povabili izdelovalca tega investicijskega programa Primoža Praperja iz podjetja Eutrip in ga preko Zuma tudi pozdravljam. Nikdo? A se še ni prijavil? Kratka, jaz bi mogoče dal, bomo pa pol dali predsedniku. Po, ja, prosim. Torej, ja, potrditi ga mora, ja. Se bo. Evo ga. Malo. Primož, pozdravljen. A, daš. Samo malo. Bom jaz najprej. Primož, glede na to, da imamo odimev, bom jaz ti samo še stavek na menu, pol ti pa predajem besedo, pa te bomo dali na zvočnik. Torej, smo pripravljeni, da nam podaš investicijski program. Izvoli, beseda je tvoja. Ja, hvala za besedo. Investicijski
program predvideva investicijo v pokopališče Mirje, investitor je občina Mežica, upravljalec je komunalno podjetje, te stvari zelo dobro poznate. Mogoče nekaj izhodišč, kako je investicijski program nastal, bila je izdelana idejna zasnova, ki jo je izdelala Krajinska arhitektka. Na osnovi tega pa so potem bili postavljeni tudi ostali parametri, se pravi, kaj se ne bi se delalo in pa tudi višina investicija, oziroma vrednost investicije. Samega tega investicijskega ne bi podrobne predstavljalo, mogoče na odbori smo ugotovili to, da ta statistika čisto na takšen ne povzema stanja vplivosti v občini, namreč na pokopališču se pokoplje več ljudi, kot pa idealsko v sami občini umre, se pravi, potem je rekel ta razlika, predvsem v tom, da so tudi nekaj iz drugih okolj pokopali ljudje na samem pokopališču. Sama izvedba investicije pa predvideva ureditev že obstoječih površin, ne se pravi, ko govorimo o zakonu o pokopališčih dejavnosti, potem je potrebno zagotoviti površine za žarni pokop, za razprost pepela, za delno ureditev pokopališča, ki še ni v tistem predelu tako ograjena, kot bi si želeli, in pa seveda za zasaditev na račun celotnega območja. Potem bi se pa seveda tudi komunalno odredili v obvod, prosto za odlaganje smeti, območje za klasični pokop, ozvočenje, ta infrastruktura, dodala in pa ureditev razsvetljave, kaj je ureditev tega poslovilnega objekta, se pravi, govorimo o obnovi. Ta projekt je potem veliko še potem se logistične smisli zaključuje ta glavna pot za zaključko, stranske asfaltne poti in pa ureditev srednje ploščade pri Vežici. Zdaj, sama investicijska vrednost je deljena na več teh sklopov, dejansko pa je skupaj z samo investicijo pravzaprav govorimo brez DDV-ja v 270 tisoč evrov, skupaj z davkom pa nekje 184 tisoč oziroma okoli 1,200 tisoč. Zdaj, en del projektne dokumentacije, kot sem omenil, je že bil pripravljen, potrebno je za te objekte še izdelati DGD, pridobiti gradbeno dovoljenje in projekt za izvedbo. Tudi ta delitev po stroških je v investicijskem programu nekako izdelana. Sama investicija pa bi potem pač glede na mere nekako se bila izvedena v nekaj daljših časovnih obdobjih. Če bo lotiral več, potem se bo lahko prej, če pa ne, ali pa to neko obdobje do leta 2030 predvideno za zaključen del. Zdaj seveda ta dejavnost ne prinaša nekih finančnih učinkov, oziroma so ti finančni kazalniki negativni. Mi smo preverili potem še neke možnosti nepovratnih sredstev, ki so potem trenutku za ta namen, o katerem govorimo, se pravi, pokopališče dejavnosti, tudi infrastrukture na pokopališču relativno majhni, namreč je manjši del, mogoče nekaj 10 tisoč evrov, ali pa še manj bi se dalo pridobiti iz naslova ekosklada, ker nekaj vsem govorimo o neki energetski sanaciji, ne, tako da v tistem letu, ko se bi to delalo, bi bilo mogoče smiselno za preveriti, ali so takrat na razpolagu ti viri, vemo, da ekosklad se nekako v zadnjem času transformira, in je določen razpis, da je zaprl, ampak predvideva se za zadeve, mislim, da je bi naj še bila dodatna sredstva do nadaljevanja. V tem trenutku je tega zelo, zelo malo. Do glede ostalih terminskih predstavitev pa se prej povedal, mogoče s tem tudi zaključim to predstavitev, da je terminski plan predvideva v sovjetičnem leto izdelana dokumentacija, potem pa veliko se nadaljuje z tistimi bolj nujnimi izdeli v letu 2021 in tako vsega leta 2030, kjer bi pač potem nekako se
Primož, najlepša hvala za uvodno predstavitev. Zdaj bi pa jaz prosil našega predsednika odbora za gospodarske zadeve, Lovra Vreša, da poda razpravo, pa tudi predlog sklepa, ki je bil izoblikovan na matičnem odboru v zvezi z investicijskim programom celovita ureditev pokopališča Mirje. Prosim, Lovro, na drugem zoomu beseda je tvoja. Ja, hvala za besedo. Če lahko še video prižgeš, da bomo vedeli. Čeprav piše Olga Vršič, ampak zada se v polovu pojavil. Hvala. Hvala za besedo. Se pravi, odbor za gospodarske zadeve je na svoji 9. redni seji 7. 6. obravnaval tudi investicijski program celovita ureditev pokopališča Mirje. Če povzamem pri sami razpravi, so se pojavljale določena vprašanja, kar se tiče tudi teh predlogov sprememb, ki smo jih dali, ampak to je pravzaprav del, ki ga bomo obravnavali v naslednji točki, se pravi v sami idejni zasnovi, ne pa v samem investicijskem programu. Vprašanje, ki se je še tu pojavilo, pravzaprav je bilo tudi vezano na ta del, kar se tiče, ali je možno pridobiti še kakšna dodatna sredstva. Morda bi bilo zanimivo dobiti odgovor, če ste uspeli karkoli preveriti na to temo. Še in pa v glavnem se pravi, odbor za gospodarske dejavnosti predlaga občinskemu svetu, da sprejme sklep. Odbor za gospodarske dejavnosti potrjuje investicijski program celovita ureditev pokopališča Mirje in predlaga, da občinski svet občine Mežica dokument potrdi ter pooblasti izdelovalca podjetje EU-Trip DOO za morebitne kasnejše manjše popravke in dopolnitve dokumenta. Predsednik, hvala. Torej, jaz predlagam, ker je zdaj preko Zooma ta korespondenca, da se tako dogovorimo, da vsakdo, ki ima kako vprašanje, oziroma tisti, ki bo debatiral, pride, tako kot smo prej imeli pri predsedniku državnega sveta, pride sem, da bo ga Primož lahko ču, potem Primož bo pa pol dal, če bo to njemu namenjeno odgovor preko Zooma. Prosim, kdo se javi? Ja, prosim. Uroš, beseda je tvoja, pridi. Lahko, kar sem. Lep pozdrav z moje strani. Jaz, ko gledam ta investicijski program, ki je bil izdelan seveda z tvoje strani februarja 2021. Namreč sprašujem, ali bi bilo potrebno ta investicijski program novelirati predvsem z tehničnih strani zaradi tega, ker je ta investicijski program narejen na osnovi idejne zasnove, ki je izdelal podjetje Steber Team Maja Lesjak SP, je nared ta investicijski program, seveda zdaj pa je to idejno zasnovo naredo Miller, Matija Miller in seveda ne gre, ko bo pri naslednji točki nam Matija zadeve razlagal, ne grejo tekstualno skupaj. Strokovne plati, kar je napisano oziroma tehničnih podatkov, ki so zapisani noter. Pa bi še pa morda naslednjo, kar bi upozoril pri investicijskemu programu, ki je zapisan, je na 21. strani predvidene izgradnja po fazah, ima zapisano, da se bo delalo 6 faz, zadnja faza je osrednja ploščad pred Vežico. Če pa pogledamo na 31. strani struktura stroško investicije, ki je opredeljena tu, pa je tudi dodan že poslovilni objekt v višini 95 000 evrov in bi seveda bo treba te zadeve tudi v investicijskemu programu popraviti, zato ker ne grejo skupaj. Toliko za enkrat, hvala lepa. Ja, hvala za malo. Evo. Zdaj pa lahko. Ja, hvala, zdaj se uredimo enotne metodologije za izdelavo investicijske dokumentacije, govorili o tem, da se investicijski program novelira takrat, kadar pride do nekih bistvenih odstopanj, pri čemer je rekel, da uredba navaja, da
dvigniti za 20%, se pravi, če pridemo do povišanja ali tudi do znižanja dodatka za več kot 20%, ali se koliko se spremenijo neke bistvene sestavine. Zdaj, kolikor veliko sama narava projekta, ki je še vedno v ureditvi pokopališča, da govorimo še vedno o ureditvi luči, odzvočenja, območja razprosa, območja žarnih pokopov, ograje, posebne broščane, postavljenega objekta, bi jaz nekako strokovno oceno, da ne glede na to, kakšne so rešitve, ali je veliko rešitev, ki je takšna ali drugačna ali odločenja, ali na več mestih, ali so ne, te krajinske zasnove drugačne, to same narave investicije ne spreminje tako bistveno, da bi bila potrebna, da bi bila potrebna novelacija. Seveda se pa te stvari na letni ravni, na tej investiciji se bojo verjetno morali vsako leto administrativno in po uredbi rešuje s poročilom o izvajanju investicije. Se pravi, vkolikor se sama vrednost investicije, ti investicijski viri, ki morajo zagotavljati občina na bodo, zelo bistveno spremenili, recimo, če se bi pokazal razpis in bi rekel nek sofinanciral 50% sofinanciranja zdravja, se bo tudi najbolj potrebna novelacija. Vkolikor se pa to ne bo pokazalo, pa se to rešuje z poročilom proizvajanja investicije. Ta prvi del vprašanja, ne. Zdaj drugo, kar se tiče teh faz, dejansko, ki smo jih prikazali v investicijskem programu, v nekem vsebinskem smislu jih lahko razdelimo na šest, ker bi lahko razdelili šest javnih razpisov. Če budemo pogledali stran na 33, pa dejansko se tu prikazuje, da se investicija nekako izvajala skozi celo desetletje, in bi potem to bilo možno reševati glede na možne zagotovljene vire, tudi z več fazami. Če koliko se pokaže sredstva, pa se seveda to lahko spremeni v manj faz. Še enkrat, vredno govori, kada je ta to vstopanje tudi po fazah, ni več kot 20% glede vrednosti investicije, kada se osnovna narava investicije ne spremeni, bi rekel, ta novelacija ni potrebna, lahko se seveda z poročilom o izvajanju investicije vsako leto tudi stanje. Vkolikor pa bi prišlo do nekih novih dejstev, pa seveda jaz mislim, da je smiselno, logično in seveda tudi zaželeno, da se investicijski program zmodelira in mogoče vključi neka dodatna sredstva. Primož, najlepše hvala. Torej, kdo se javi naprej k besedi? Torej, potrjujemo investicijski program. Jaz mislim, da smo se, kar se tiče vsebine te investicije, zelo, zelo veliko krat in temeljito seznanili. Torej, tule noter je zdaj to zaokroženo v en dokument, ki ga rabimo za to, da pravzaprav na podlagi tega dokumenta sploh formalno lahko pristopamo k realizaciji. Moram reči, da posebej ne bom zdaj v okviru tega investicijskega programa je tudi obnova poslovilnega objekta oziroma mrliške vežice. To je pri idejni zasnovi pri projektantu gospodu Milarju še ni, bomo to v drugi točki, tako da tule zdaj k tej, na tej točki se o tem ne bomo pogovarjali. A še kako vprašanje ali pa kakva dilema, meni reči, da na odboru za gospodarske zadeve je bil temeljita, globoka razprava in pravzaprav mislim, da nismo na ničesar pozabili in da je tu v investicijskem programu vse zaobseženo, seveda je pa ena blazno velika neznanka glede na to, da je to časovnica raztegljena, glede na bi rekel, kondicijo občine pa pridobitev tudi kakih zunanjih virov, tudi na to, kako se bo cene gibale in sem prepričan, da bomo v novelacijo tega investicijskega programa morali tudi po neki določeni, bi rekel, v nekem določenem času tudi pristopiti. Se strinjaš, Primož? Samo. Gledajte, v tem trenutku, kot je poslovilni objekt, je nekako manj kot formalno gledano, to ni potrebno, ampak se bova
seveda potem, ko bo veliko dejansko živi projekt, se pa pokaže, v katerem času zaradi katerih okoliščin je to smiselno. Najlepša hvala. Torej, jaz predlagam potem, da pridemo na odločanje. Predlog sklepa glasi, občinski svet se seznanil z idejno zasnovo celovita ureditev pokopališča Mire Mežica ter jo potrjuje. Občinski svet torej predlaga v nadaljevanju, a ne tukaj bomo pa potem pri... Se vprašam. Jaz sem že eno točko preskočil, tako se upravičujem. Torej, odbor za gospodarske dejavnosti potrjuje, torej predlaga investicijski, da občinski svet sprejme investicijski program celovito ureditev pokopališča Mirja ter pooblasti izvajalca podjetje Eutrip d.o. za morebitne kasnejše manjše popravke in dopolnitve dokumenta. Tako, to je pa pravi predlog sklepa. Prosim, a lahko o tem odločamo, kdo je za, ne dvigne roko. Hvala, ugotavljamo, da je sklep z večino glasov prisotnih članic pa članov sprejet. Jaz se gospodu Primožu Praporju zahvaljujem za njegov prispevek, pa lep večer želim še naprej. S tem zaključujem... Ja, zdravo. S tem zaključujem 9. točko in prihajam na 10. To pa je dejansko predstavitev projekta idejna zasnova celovitve ureditve pokopališče Mirja. Tu pa vabim preko Zuma k sodelovanju Matijo Millerja, ki je kot arhitekt in projektant to zasnovo pripravil. Počakamo, da se nam pridruži. Ja, jaz bi pa, mogoče pa res izkoristil, zdaj dokler se gospod Miller prijavlja predsednika, to je bil pa odbor za okolje in prostor, tisti matični odbor, ki se seznano z tem, to idejno zasnovo in prosim Uroša Vrčkovnika, da poda stališča pa predlog sklepa. Ja, hvala za besedo. Res je na našo 10. redno sejo odbora za komunalne zadeve, vrstvo, okolje in urejanje prostora, ki je bila 3.6.2021, sicer sklicana ob 15.30 uri v tej mali dvorani Narodnega doma. Prvič se je zgodil, odkar jaz vodim ta odbor, da smo bili nesklepčni, pa kljub temu nismo sklepali, ampak smo šli skozi točke, ki smo jih imeli, brez glasovanj. Seveda pod eno točko smo imeli tudi kar pod prvo točko predstavitev projekta celovite ureditev pokopališča Mirja v Mežici, kjer nam je Matija Miller podrobno predstavil to celovito ureditev pokopališča. Prvo je šlo skozi predstavitev preko slajdov, seveda posle je pa odprva kar zanimiva razprava. Nekaj istočnic smo že mi na našem odboru ugotovili, pa oziroma Matija nadali tudi v razmislek, a je treba tam kaj dopolniti, kaj spremeniti. Skratka, mi smo šli skozi to predstavitev, sklepali nismo, danes pa seveda pričakujemo tudi od projektanta, da bo tudi to predstavitev občinskemu svetu naredil, morda že določene pomisleke, ko smo jih mi imeli na odboru, že upoštevo, to bomo danes videli, tako da to je bilo z naše strani, zdaj bomo pa seveda od njega še čuli vsi ostali, kak se je on zamislil ta to celovito ureditev pokopališča Mirja, s tem, da men tudi povedeti, da že naš odbor je ugotovil, ko smo se mi menili, da je ta ureditev razdeljena na faze, da je seveda pozabil fazo poslovilnega objekta, ta ni vključena v to predstavitev projekta in smo se pa danes zmenili, da bomo z sklepom v seveda okolikor bo občinski svet za to, tudi to zadnjo fazo oziroma kamer bo padla ta obnova poslovilnega objekta, tudi vključili v to celovito ureditev pokopališča
pokopališča Mirje, ker pač Matija je dobil za nalogo samo pokopališče brez poslovilnega objekta. Je bil pa seveda tudi kar navdušen, ker že ima tudi v glavi ideje, če bi on to delal, ta poslovilno vežico, kar bi jo tudi obdelal. Toliko z naše strani. Ja, najlepša hvala, Uršo. Jaz mislim, da je to zelo smiselno. Tudi tako smo vse skozi načrtovali, ker je to del celote. Je pa dejansko, če zaradi formalnega potrditve je prav, da o tem dan sklepamo in bomo naročilnico za ta del dodali oziroma povečali. Zdaj, če jaz prav vidim, imamo enega prijavljenega, ampak se povezuje konekta, pa mogoče, da sicer je bolj smiselno, da počakamo najprej na Millerja, pa da on to da, pa da, na podlagi njegove. Prosim. Jaz sem zanj sodeloval na vsi odbora za komunalne, pa sem bil prisotni, ko smo to obravnavali. Ja. Pa sem zdaj doma razmišljal, ko smo rekli, da v grobnici, ko bo grobnica, tam drugi nema ste to že tem seznanjeni, ko se bo prekopalo, pa se bo kost odložile gre v grobnico. Da bi na tisti grobnici, pa mogoče koj dalje ne male ploščice, kdo je net. Taj smo o tem razpravljali, nismo pa rekli, da bi to bilo, ampak zdaj bi naknadno prosil, če bi predlago, da bi se to coli. Ja, bomo to danes... Ne tako ne ploščice, ko bojo za rastroz, bojo, što bi pa če na taka mala ploščica, tek da bi se videli, kdo je v tisti grobnici. Bomo to danes to zdravno omenili, pa bo to... Prosim, zato da bo kot ti umenil, da ne bi jaz ja hodil. Pa aha, a ja, bom, zato. Ja, boš... bomo to uredili. Ja. Samo, zdaj je samo ta tehnika, da nas pravzaprav poveže. Zoom. Župan, pa te smo se tudi pravkali, da bi ta malo višji škarpa voda bi tiste ploščice ne hodil po kolenih, pa gledal, kdo je tamle od krga ploščica je. Nemaj to poštev, že, ne. Mislim, zdaj, ko imamo glih cajt, zato v tem razpravljamo. Ja. Pustimo najprej njemu, da zdaj povemo, no. Pa te dve pripombi tudi še, da se zdaj tudi pribeleži, pa da bo jih upošteval. Bo pa je tudi v zapisniku, tako da ne bo šle v pozabo. Prejšnji sklep, da z večino glasuje za, jaz sem proti. Ja, če ti želiš, da te napišemo... Želim, da se vnese. Drugače pa... Ne, želim, da se vnese, dobro, ker sem tudi glasovala proti tem milijonski investiciji takrat, ker in tudi ne morem danes te investicije v taki višini sprejeti. Danes je pa manj glede na to, da vse materijali, vse stroški grejo gor in da drugo leto lahko vraču, če bomo upravljali ta lahko... Ema, dolje, mi smo točko zaključili, prosim, no, ni treba. To je tvoje mnenje, ki ga pač vsak dost spoštuje. Ja. Smo pa zaključili točko. Pokliči Millerja, poprašaj. Se ne javi. Ja, se javi. Dovoljte, bomo tako moramo dolgo počakati, ker ima ene tehnične težave, pravi Miller in
moramo na njega počakati. Ni problem tu z nami, ampak on ima problem z povezavo. Izvoli. Tam, ko bo tista kostica, ko ja. Se prohali, da ko se bo kostica prav tek, in pa če bo bebeli, ja. Tam je bil veter posebni predal, da bi bil zapravel, da bi bil razdeljen, da bi bil tisti predal zapravel, en pa za kost. Vse, te take detalje bomo mi, to je idejna zasnova, Gusti, ja, veš? Idejna zasnova, zdaj te, pripombe bomo mi danes povedli, a ne, ampak težko je pa danes tule na tem plenarnem breku delu projektirati, ali? Ampak bomo to povedli, torej to, vse, kar si ti rekel, bomo povedal. Ja, apsolutno. Bom, te tri bom povedal jaz, ja. Zdaj, 5 minut bomo počakali, če bo pa prešel prej Janko, bomo pa z Janko tu nadaljevali, pa bo pol A lahko jaz mogoče prašam, bom dal tudi gospodu Arlu besedo, mogoče pa zdaj med tem času čisto ena formalna, čisto en formalni sklep oziroma seznanitev. Seznanitev sklepom o izjemni dodelitev stanovanja. A lahko? Pa recimo to pravzaprav je bolj ko ne seznanitev, jaz bi prosil direktorja, da to prebere, ker itak sklepali ne bomo, ker so sama, ker je dejstvo. To je 15. točka, pa jo bomo prebrali, v bistvu je samo seznanito. Izvoli, direktor, beseda je tvoja. Župan občine Mežica je na podlagi 19. člena pravilnika o dodeljevanju neprofitnih stanovanj v najem izdal sklep o izjemni dodelitvi stanovanja za Vilija Stropnika Polena 23 Mežica. Vili Stropnik je postal najemnik neprofitnega stanovanja številka 7 naslov Leška cesta 3A Mežica, ki je v lasti občine Mežica. Vili Stropnik je dne 22.3.2021 podal vlogo za izjemno dodelitev neprofitnega stanovanja v najem skupaj s priporočilom Centra socialno delo Ravna na Koroškem. Iz vloge in priporočila je razvidno, da Vili Stropnik skupaj ženo Anico in 16-letnim sinom Tomažem, ki se še izobražuje, živi v neprimernih življenjskih razmerah. Družina je živela v večstanovanjskih hiših, ki je zelo slabem stanju in nabivanje družine z mladoletnim sinom in staršem, ki imata oba hude zdravstvene težave, neprimerna. Župan občine Mežica je v skladu z 29. členom pravilnika o dodeljevanju neprofitnih stanovanj najem obvešča občinski svet o izjemni dodelitvi neprofitnega stanovanja po prvem in drugem odstavku tega člena. To v bistvu gre samo za seznanitev po pravilniku, ko je župan dolžen seznaniti občinski svet. Je pa ta stvar že realizirana, cela družina se priseliva na novo lokacijo in jaz upam, da bo tudi zaradi boljših bivalnih razmer stanje To je za 10. točka. Se normaliziralo. Tega, to smo dali par skozi. Ja. Ja. Evo, zdaj pa ja. Ima Olga. Evo, zdaj pa. Ti, ja. Evo, zdaj pa. Zdaj sem pa jaz nezredno. Ne, ni prednostna lista, to je izredno. To je na predlog Centra socialnega dela. Matija, pozdravljen. Se čujemo? Ja. Matija, se čujemo? Glej, glej. Je samo malo še ugasni. Jasno ugasen. Matija, se čujemo? Jaz bom samo stavek na menu, popa jaz ugašam svoj mikrofon, ker imamo odmev in bom tebi predal besedo. Torej, mi smo vsi pripravljeni, ti pa tudi vidim zdaj z vsem, kar imaš zapovedati, prosim, beseda je tvoja. Pa mikrofon je šalta. Mikrofon. Ja. Ok, evo, ja. A se slišimo? Ja. Ok. Lahko bi mogoče, da delim screen. Ja. Samo trenutek, da je to malo gasno, zdaj, ko jaz govorim.
Imamo en problem, ker če jaz govorim, je odmev, tako da samo to, da zdaj bomo uredili, pa boš ti dal svoj fajl. Se bo tako naložil. Ja, samo ga moramo host dodeliti, a ne? Moramo dodeliti, da bo to lahko aktivno naložilo, oziroma aktivirati. Jaz se bom zdaj ugasnil, Matija, tako da beseda je zdaj tvoja, sve. Kaj je tako? Evo. Šar. Šar. Ja. To je. Jaz upam, da bi se nekaj rekel. Mene se je tem pri večer, spravi občina Mežica, ki nas ima tudi prirodo zavrčo prek celovite ljudite pokopališča v Mežici. Mi smo pred nekaj časa pristopili z velikim zanosom na te naloge. Prekna naloga obsega ureditev celovite pokopališča v Mežici, na Mirjo, se pravi tako mi zavrnimo vseh glavnih stranskih poti, potiljne globave, vredito novih žarnih in grobnih mest, vredito dostopne ceste, platoja, predvežico, vredito mesta za razpravstvo hotela, Kostrice, Zica, v osnovi sta, da jaz tudi se malo pogledam s tem računalnikom, v osnovi se pravi, ker nekaj v južnem delu, posebej v južnem delu, posebej v severnem delu, v južnem delu se na mestu nekaj na 30 igrišča, prvega 30 igrišča v implementarni kraljini postavi ureja prostor za razprost pretela v obliki parkovne ureditve in ene govnile, oziroma tumulis. V zgornjem delu je pa tudi, oziroma v tem južnem zgornjem delu, so tudi pa grobna mesta stavljene grobave in pa Kostrica. V Kostrici bom povedal pa sledeč v nadaljevanju več. Se pravi, uredi se na novo kompletna glavna pogrebna os, spretakovanje, odnavanje, ki se konča na koncu, se pravi, z Kostnico, v zakonu pogrebni dejavnosti, nastane obveznost za upravljavce pokopališča, da se pravi, te pesti z opuščenjem tako nekam pospravljeno, da treba je z njimi najbolj kvalitetno. Nudi se tako primero, dosti običajno so Kostnice. To je nek manjši objekt, kamo se pač pospravljeno, se pravi, ni dostojen način te ostavitelji z drugov, ki so opuščeni. Če gremo zdaj na ta severni del, se pravi Kvežica, se na novo redi plato pred Kvežico. Po celi družini se odvije manjši upor vozit z kartonsko klopjo, z veseli sedalo, ki se lahko usedajo, se pravi pogrebniki. Vse pač vide za zelenjenje, za neko popenjavo. Urejamo na novo tudi se pravi mesta za zalivanje. Teh mest za zalivanje je po kopališču razporejenih pet. In ob enem tukaj se pravi urejamo v tem mestu za zalivanje, tukaj v bistvu karta za smeti. Se pravi zalivanje centralnega zbiramo na decentralizirano zbiranje odpadkov. Se pravi, pa mora pač upravljavstvo v nekem predostrednjem časovnem intervalu prazniku, pa na koncu so v bistvu te preske tegne iz tega zgornjega dela predstavljajo na ta spodnji del, kar je lažje, se pravi, za tako za komunalna vozila kot dostava, se pravi, odvoz
teh odpadkov. Spravi, na novo se vredi v projekti naloge, da bo urejen, da se pošti ena z dostopnih poti in se vredi ena pot, se pravi, da vredi smo dvostranski drevored z upornimi zidovi pod kotom, se pravi, da vse skupaj malo se, se pravi, ta prehod v višinah se oblaži. Se pravi, to stopnišče se vredi na novo, ostane en del te glavne vsi. Zdaj, zamisl je, da se pač pogrebna slovesna, ki se, se pravi, dogaja pred vežico, se pa dopravlja te paradne boje. Podobno bo te pač se zdaj bilo vrejeno. Zdaj, en podatek, vežica ni del naše naloge, v tem primeru, še za enkrat, no, tukaj. Ta vežica ima zdaj eno manjšno državo, oziroma tudi enako celo pokopališče, kar se zdaj izkazalo, da bo mogoče manjši problemček, pa načeloma, da bomo rešili. Se pravi, v arhivih ali pa na občini se niso našli nobena upravna listina, ki bi izkazovala legalnost tega pokopališča. Zdaj, pri objektih rekonstrukciji, kar videla, bo upravna enota oziroma zakon zahteva, da se te lahko izvaja samo na legalno zgrajenih objektih. Zdaj, veš, da je pa zgrajen leta 1972 in pokopališče enako, ampak za njih ne ostaja nobena strojna listina, ki bi dokazovala njihovo legalnost po današnjih standardih. Zdaj, zaenkrat v bistvu se iščejo dokumenti, če se ne najdejo, pa bomo v bistvu svetovali občini, da pristopi k postopku legalizacije. Zdaj, kar lahko na naš del projekta vpliva, da bomo mogli verjetno dobro pol leta počakati, da se ta objekt legalizira, pa tudi pristopi k pridobivanju gradbenega dovoljenja za se pravi celovito ureditev oziroma rekonstrukcijo pod pokopališče. Zdaj, še enkrat. Pa je kolegica v našem timu, je tudi krajinska arhitektka, ki je izbrala za sanitev, izbrala je, se pravi, lokalna drevesa, tako kot raste od nas, in ki v bistvu zasnovala kot okolno zanitev, se pravi, dvostranske drevo in da je to na severnem delu, in osnovne, ki smo tukaj v tem delu tega tumulusa, je en večji intro spremenjen, konjske češnje, breze. Skušamo pač v bistvu to naravo priklicati, oziroma ta gost priklicati nazaj v to pokopališče. Evo še odreditve pri profili. Se pravi, tu se vidi, iz te slike se vidi ta tumulus pa ta oporni zid z napisi, oziroma zid spomina. To je pa pa ta glavna os s prevesko pokopališče od vežice do vrha. Sprejev materijal. Materijale smo v bistvu zbrali preverjene materijale, ki bi zahtevali veliko vzdrževanja. To so kamnite plošče, kamnite kocke, betonske površine, pesek, trava, pa korten. In pa seveda v bistvu konkretno hortikulturno ureditev. Zdaj se postavi še te tri del vizualizacije, spravi to je pogled iz spodne strani pokopališče znovu dovozno oziroma to dostopno potjo, novim stopniščem, pa plato pred pokopališčem. Seveda tudi zamenja se pravi ta križ na pokopališču, je obstoječi je do traja, pa smo mislili, da bi ga tudi tisto zamenjali. Se pravi, na koncu te obdavljene pogrebne vsi se nahaja ta kostnica, kjer vedno pa je to moče za razprostke pela. Tukaj je prosto za razprostke pela. Mislim, ideja za tem je, se pravi, tumulus, če razložim na kratko, stovali so se v pravi mini že pokopavali v tako zvanih glomilah, tumulusih, v bistvu da ni prazni prostor. Nek sej grob označen, to je pač sledik skupinski tumulus.
pravi, centralno med dobavljeni, to je se nova, zadnja mesta, to je ta spominjski, pravi, zelo spomina, zelo klopico, posvetlava. Evo, tukaj je zdaj pa ta kosmica, se pravi, kosmica je zdaj nek objekt, ki ima nek podzemni prostor, kako se pač odložijo, se pravi, na primeren način, ostanki pokojnikov. Še en objekt, ki je proti kosmici. Tukaj je zdaj se ena napaka zgodba, ampak v osnovi je tukaj, se pravi, ta nov križ. Tu je mogla veliko fotografija kostnice, ampak je tudi zdaj neki roben. Evo, ta spodnji del se pravi pregled iz parkirišča po novem stopnišču, pa v vas se pravi na koncu si kostnica, križ, vežica, to pa to pa ta dvostranski drevo. Zdaj, res na hitr bi v bistvu bilo to to. Matija, hvala. Torej, še enkrat bom rekel, ne glede na to, da smo seveda vsi zelo v velikem pričakovanju, gre v tem trenutku za idejno zasnovo. Tu smo se že, ko smo čakali na to neposredno zvezo preko Zuma, tudi pogovarjali, tudi za kostnico so nekako dodatna vprašanja, ne, kako se bo ta stvar čist protokolarno tam odviva, potem višina oziroma, da se bi v kostnici tudi seznam tistih, ki bojo tam noč hranjeni, nekako vendarle tudi z nekimi ploščicami pa naslovi uredil. Skratka, te stvari mislim, da bomo pač skrbno spremljali in bomo tudi v dogovoru. Gre pa zdaj za generalno, danes seveda imamo tu idejno zasnovo in kar je pravzaprav prav, da se danes dogovorimo, pa tudi spremljamo sklep, to, kar je tudi predlagal matični odbor, da v okviru te celovite obnove pokopališča v okviru tega projekta zaobsežemo oziroma da damo v izdelavo tudi poslovilni objekt oziroma torej to vežico poslovilno, ne? To je to. Jaz bi prosil zdaj pa vendarle odpiram še, če danes v tem trenutku še kako vprašanje, kakva dilema, kaka pobuda, pa bi jaz lepo prosil, da pridete sem, ker se drugače z Matijo ne bomo mogli čuti. Tu, prosim, sem. Ne moramo. Jaz bi dal samo informacijo članom občinskega sveta, da sem jaz projektanta vprašal, preden da smo začeli razpravo, a je to tako je navadno bolj zabetonirano, da v teku stavu, kakor je idejni projekt, pa je rekel, da ne, da so možne manjše popravki pa spremembe. Boje pa, zmenili smo se pa tudi, da bomo što dobili po mailu poslano še te idejni projekt, da bi ga že doma oh pregledali, tis pa retam ni bo, a bil? No, to pa ni bo, tem, da bi že doma oh malo pregledali pa se pripravili. No, jaz bi apeliral danes, da res damo svoje pripombe, ker je rekel, da bo še možno kakje popravke v spremembe. Kar sem pa imel prej, kar smo se zmenili, smo teh že župani rekel. Hvala. Še enkrat bi povedal, pogledajte, to je idejna zasnova. Ko bo prišlo do druge faze PZI, torej, ko bo izveden projekt, bo predno bo ta projekt potrjen, bo šel skozi matični odbor in tudi na občinskem svetu predstavljen, bo pa tudi vse skozi neka rdeča nit z projektantom, z Matijo, bomo v breku medsebojni zvezi. Jaz mislim, da je Matija, torej jaz nočem kaj prejudicira zdaj, ampak sledil tistemu, kar je bo prej, že v prejšnjih sejah tudi nakazano. Torej manj je več, da so tudi materiali taki, da niso neki super presežki, ki pravzaprav v to našo okolje niti ne sodijo, pa ne pašajo, ampak da bo to seveda objekt, ki bo služil namenu za 50 let. In kakorkoli smo slabe vole, je dejstvo to, da ta poslovilna vežica oziroma ta totem kamera je stara 50 let zdaj. 72. leta je bila zgrajena, preštejte zdaj 49 let in jaz mislim, da je nujno potrebna obnove.
kar se tega tiče, tudi ostale stvari, če so bili še bile na našem pokopališču še pred nekaj leti, mogoče samo umevne, zdaj sploh ne sodi več, tam imamo velik problem premikanje tega smetja, pa teh kontejnerjev za odlaganje sveč, pa bioodpada in to nam pravzaprav kvari. Ne nazadnje pa moram reči, da dajmo se zgledovati tudi po okolici, sem bil v soboto v Črni, sem tudi posebej šel za županjo pogledati tisti prostor, kjer imajo za posip pepela, vendar le ga imajo, so že en korak naprej. Men pa zelo, zelo pohvaliti zdaj ureditev Barbare, zdaj v končni fazi je lahko to za vzgled in če bomo seveda ful strajali, pa če bomo imeli pri tem srečo, sem pripričan, bo tudi naše merje preko 10 letih zagledal oziroma postavil v taki podobi. Malo sem bil dolg, prosim, kdo? Janez, pridi, sam prosim. Zanima me zdaj s tem objektom poslovilnim, ne? Če jaz prav razumem, je to črnogradnja. Ne? Kaj bomo zdaj s tem objektom legalizirali, ali ga bomo podrli, pridobivali novo gradbeno dovoljenje, zato ker namreč zanima me, kaj misli v tem projektant, kak objekt pol vnest v toto zadevo. Zdaj, če ima idejno zasnovo, vredno bo on vedel, kaj se s tem objektom, ali ga bo predelo, ali se bo obnovil, ali ga bo podrl. Matija, naš Janez Rotovnik sprašuje, ne, glede na to, da imamo veliko zadrego, ugotovili smo, da ta obstoječi objekt poslovilne vežice nima uporabne dokumentacije oziroma uporabnega dovoljenja oziroma da je bil na nek način nelegalno zgrajen. Torej, jež vnaprej pravimo vsi, da to ne pomeni, da se bo ta objekt zdaj dol podrl, pa da bomo čist neko tretjo strategijo tam naredili. To se bo smiselno obnovil v tem smislu, da bo funkcionalen, pa da ne bo zdaj nastala čist nova zgradba. Prav razmišljamo. Ja, se je zapomenjala del načine legalizacije. Samo. Gledi na črno, nelegalni, neskladni, normalni objekti. Zdaj, eni postopki so krajši, eni postopki so daljši, da imamo malo sreče, teh dni od samega začetka, se pravi, od 72. leta, a potem je cel period. Vidimo, da je bil 2007, če se tako tomi razidam, tudi zato ZPZ zidalo v pravku, se pravi, komunalni objekt, da občin ne najde mene, se pravi pravo ministri, ki bi to zbezdalo avtomobila. Torej, mi smo eni postopek, ki bi nam omogočil za objekte daljše, da obstaja to objekte zgrajene med letom 1976 in 1900. Mislim, da mi krajši postopek odpade, se pravi, moram biti po ministru normalno legalizacije, kot je novo gradnje. Ampak to pomeni, da v bistvu se objekt posname mora biti skladen z prostorskim aktom danes ali pa leta 2017, kaj se mislim, da ne bi smel biti problem priključki, ki se sekundara zahteva vsi so. Kaj pa zahteva zdaj zakon, recimo, te premičnice rabi dve ločene mreže, da se treba par stvar, da se nekaj malo leti daljši, ampak jaz hvala. Hvala. Ja, se izvoli. Zanima me, dobro, zdaj okrog tega, ne, finančna konstrukcija okrog tega, ne, koliko bo ta zadeva podražila v bistvu projekt, ne. Zdaj, če se bo zadeva začela komplicirati, če je ta objekt res v takem slabem stanju, ne, ko ga bo ta izvajalec začel podirati oziroma obnavljati, bo sigurno prišel do dodatnih stroškov. Ne, to bi bilo fajn, da nekdo oceni po pregledu tega objekta, pa da ne bomo pol, ko bo zadeva tak dalj pa ugotovili, da je pa treba dati, ne vem, še 150 tisoč evrov zravno. Ne. Hvala. Glejte, vse, zato gre poslušajte.
Tule imamo mi kar nekaj zadrek. Ko smo bili na industrijski oziroma komunalni coni, smo ugotovili, da je kompletna razen čistilne naprave bo vse na črno tam narejeno. Smo to že tudi to domačo nalogo pred davnimi leti naredili in ker smo se pol, ker smo pač, ker nismo kar neka družba, ampak smo to javna ustanova občina, smo se takrat potrudili, smo naredili tam nek zazidalni načrt, ki je rezultiral v tem, da imamo zdaj vzgledno urejeno poleg čistilne naprave, tam še rekel, čistilnico, torej pralnico, pa še en lep objekt, ki smo ga tudi pol lahko pravzaprav prodali. Enako se bo to zgodilo, mi moramo ta objekt pravzaprav legalizirati, to pa ne pomeni, ko se bo zdaj ta popis naredil, da je to treba pol do temelju, to bog ne daj dobro, da jaz se to ne predstavljam, ampak tisto, kar bo potrebno, da se bo to ukomponiralo, jaz ne vem, jaz ne bi rad zdaj, zato bo Matija, ki bo to nam predstavil, kako si to predstavil, mislim, kako to on vidi, to adaptacijo samega objekta. Še enkrat govorim, je kritina potrebna, itak zamenjave, je tudi torej, ta severno-vzhodna fasada v slabem stanju, to so take stvari, ki bi itak mrli pravzaprav tudi skozi neko investicijsko združovanje, zdaj v samem objektu te posege izvesta. Ne. Tek da jaz mislim, da to, če se prav zastopim, bomo danes Matija nadali še mandat, da bo ta objekt vključil neter v ta projekt. A. Zdaj pa, ja. Ali je tam malo pomne? Lahko, kar pridi sem. Matija, lepo zdrav. Jaz bi imel par zadev glede na to, da pač urejamo, umeščamo to v prostor, ker pač vodim ta odbor, par zadev, na katere bi rad še opozoril. Namreč mi smo se pogovarjali tudi, ko se bo poslovilni objekt delo, da bi razmišljali pri tem poslovilnem objektu tudi za neko nadstrešnico, v slučaju, ne vem, deževja ali pa slabega vremena, da so morda godbeniki pa tudi tisti svojci pod strehi tam. To je prva zadeva. Druga zadeva, ko sem gledal zdaj v investicijskem programu, ki ga je prej Praper predstavilo, seveda imamo še od prejšnje ideje vključene neke vodne elemente. Ti vodni elementi so fajni, župan reče včasih všečni, fajn zgledajo, seveda je pa problem samega vzdrževanja, primer na starem pokopališču je bolj lepo zamišljen, ta vodomet tam seveda nič ne dela, tak da lahko tista inoks korita, lahko samo damo še zemljo pa rožice nasadimo. Opozoril bi te tudi, da voda, ki imaš predvidenih pet elementov, gr pride približno višinsko, nekje ima več kot nad polovico pokopališča, seveda naprej pa pitne vode po naravni poti ni, tak da tu je za razmisliti. Naslednjo, kar smo se pa pogovarjali, seveda od te tvoje zadeve, ko si jih nam predstavljal na odboru, je pač ostava taka, mi smo opozarjali na tisto škarpo, ko si ti predvidel, da bi seveda pobil napis teh pokojnikov. Vemo seveda, da ne bo kar naenkrat na stotine tistih tabel gr, ampak vseeno nekaka tista bralna višina ali pa ko gledaš je približno nekje v višini očes, to pomeni tam nekje, ne vem, na meter pa pol, na meter šest, da se zdaj ta škarpa je maksimum višine tam meter dvajst in smo se seveda pogovarjali, da bi morda v tej smeri tudi razmišljal na kako višino ali pa morda kako spremembo, kam bi pa lahko tiste ploščice z pokojnimi seveda dali. Za kostnico, ko smo se pa tudi menili, pa tudi ideja bila, da bi tudi tam neko naredili eno stran riskirali, kjer bi morda tudi tiste, ki so v zapuščenih grobovih bili, seveda tudi evidentirali, pa z nekimi ploščicami naredili. No. Toliko, hvala lepa. Prav, ja, zdaj pa prosim, daj, kar izvoli. Kaj izvoli? Matija, zdravo. Mogoče bi jaz tu upozoril še da, na to, da so večinski obiskovalci so starejši ljudje pa invalidi. Glede na to, da pri pohodnih poteha ne, so uporabljeni različni materiali, da se tu
pazi na te prihode, recimo pride z vozički, z bergljami, da, da se ne bojo, kak ne rečem, zaletavali ali spotikali. A ne, tako da tudi ti nivoji, da lahko z invalidskim vozičku pride, pač na te, te, na te stvari bote pozorni, pa tudi verjetno ne bo nič narobe, če še kako klop umestite kje, ker je pač le v brežinu naš, naše pokopališče. Kar se tiče uporabe materijalov, seveda, dajte, čim, to sem jaz več, na več sejah že upozoril, ja, uporabljajte čim bolj naravne materijale, naš, naše pokopališče je gozdno pokopališče in res ohranite čim bolj naravno, čim manj vsiljivih elementov oziroma materijalov, čim manj kakih železnih, vidim, da jih je neki predvidenih, rajši kamen pa les, toliko. Hvala. Tadej, zdaj pa prosim še Aleksander, pa bi pa zaključili, a ne? Se strinjate? Matija, Aleksander še pride, pol pa bomo zaključili. Se slišimo. Izvoli. Dobar večer. Ja, da. Ja, kar ne? Dobro večer, Matija, sicer je že glih ta skrb za starejše invalide je povedal tudi tadej, ampak jaz sem še v bistvu letega... Posluh, drugo, posluh, prosim. Druge stvari mogoče opomniti, tudi sami pri gibi cest, mogoče za te pogrebne službe, če rabijo iti. Zdaj imamo mi verjetno eno izmed najbolj, bi rekel, strmih pokopališč tu na Koroškem. Ne? Vem, da samega naklone ne moramo smeniti, ampak mogoče ti na stopni koti, a ne, pa potem ograja, me zanima, kaj je tam predvideno, ker eni ljudje so govorili, ki pogosto hodijo, da, da hodijo živali, not pač jest, rože, a ne. Pa mogoče bi še upozoril na bolj trpežne rešetke za odvodnjavanje, zdaj so take precej široke, vmesa se že zlomle in vse sate, to, rad sem se pa tudi strinjal z klopco, nekje na poti, mogoče celo, a ne, ali kje više, zato ker pač res so starejši obiskovalci. To je to, to, kar sem se prebeležal. Hvala. Hvala. Torej, Ferdo še prosim, pa pol prosim, ja, pa bomo počasi zaključili, res počasi. Zoziram, da je prapor bil kratek, če je šel. No, ker izvoli, ker izvoli. Lep pozdrav. Jaz bi imel en predlog tamle, če gledamo z leve strani vrta iz Mrliške vežice, je tista meja ob gozdu, čist sem do pokopališča. Bi predlagal, da se tista meja prestaje izven, izven ograje. Seveda to moramo navezati stik z, z lastnikom gozdov. Hvala lepa. Hvala. Zdaj pa še Lovro, prosim. Torej, Lovro sprašuje, kapaciteta potem novih grobov, ti si zadnjič nam, Matija, tudi neke izračune, koliko je predvidenih novih grobov za eno novo in za koliko približno let bi bil ta cikl zapolnjevanja pol omogočen s temi novimi grobovi. Izvoli. On se mora mikrofon še. On se ga mora. Matija, gdje si? Vi se ga mora. Ne, ne, župan, vi se ga vasem te. Vem, ampak kva nima. Matija nima. Matija, gdje si, prosim. Je aha, zdaj pa je, ja. Ok. Imamo jeho. Ne, nima to vasem. A se je? On mi gleda. Zdaj bom izgledal, 22 novih klasičnih dobov, Prvo 179 novih zadnjih grobov, pa se pravi mesto za razkroz pepela. Zdaj, nekaj vedno več, vedno tudi, vedno tudi. Zdaj, sam še dopolnim eno stvar. Prejšnjih,
zbornik, spravi, kar se tiče invalidov, spravi, zakonodaja nasto nove, za vse te objekte zavezuje graditev invalidov normalno, spravi, to pomeni, da se ima višinske razmišljenje tlaki, maksimalno 20 metra in pa spravi, nekaj tudi gore, jasno značno spravi, za zamenjavo materijalo, torej krasno, spravi, da niso samo ljudi na medijskih sveti, ljudje, Glede na to, sej, jaz mislim, da se je tudi govorilo, glede na to, da je recimo velikokrat se vozi z avtomobili gor, pa je doskrat moteč, včasih je pa treba iti, ali bo to zdaj glede na to nove materijale, tu kakršnakoli sprememba? Matija, režim vožnje iz spodnjih v zgornje platoje. Mi smo se pogovarjali, mi imamo prav gotovo morali nek električni avto, nek prosto fer, vendar le uvez, ker vendar le gre to ne za jutri 2021-2022, ampak za 50 let naprej in pol je to standard prav gotovo smiseln, ampak za sam privoz materijala pa ostalih stvari, pa kako si zamišljaš to komunikacijo oziroma ta privoz na zgornji plato. Da je dovoz možno se pravi še vedno s tem občinskim traktorjem, pa da če je skok še vedno lahko tudi, da se pravi še vedno tako so vzem stoječe se ne zožijo, ne rešijo. Materijali so zbrani tudi, da je pomožno pozimi, možno tudi vključiti te poti. Telo marčideja pa bilo je to, da se zbiramo take stvari, da je čim lažje odložovati, pa da ne bo po prvi zimi vse tako bomo torej pa vključiti. Spravo to pa ni predvideno, da zima, možno je, ni pa pomožno se bo ljudje vozili iz avta, Torej, zdaj pa res, jaz se bi Matijo zahvalil za sodelovanje, torej jaz s tem zaključujem, bi rekel, debato in predlagam, da občinski svet sprejme nek predlog sklepa, ki ga je matični odbor pravzaprav, čeprav ni bil sklepčen pripravljen, in sicer, da občinski svet se je seznanil za idejno zasnovo celovite ureditve pokopališča Mirja Mežica, ter ga potrjuje. Krati pa občinski svet potrjuje tudi to, da se začne, torej tudi, oziroma se, da se pri Matiji, torej pri izdelovalcu tega projekta, naroči še dodaten projekt za ureditev poslovilnega objekta z nadstreškom. Če nima kdo kakje pripombe, prosim, da v tem sklepam, kdo je za ne dvigne roko. Ugotavljam, da je sklep za vsemi glasovi za sprejet. Za večino se vprašam. Matija, jaz se ti zahvaljujem za tvoj prispevek. Lep večer v Ljubljano pa na sveda tvorno sodelovanje pa čim prejšnjo srečanje tudi naprej. Hvala, Matija. Hvala. Dobro, torej. Ja, prosim. Jaz bi res prosil, kakršne koli spremembe, dopolnitve, ideje, ki smo jih dali, seveda, da bi jih spremljali skozi matične odbore, pa seveda, da bi v teh zadevah bil obveščen tudi občinski svet. To smo se tudi pogovarjali in je prav tek, da gremo skozi to proceduro tudi nam. Hvala. Ja, absolutno. Tudi zdaj se vidite, da smo tudi zato dali ta idejno zasnovo, a ne, na občinski svet in jaz nimam nobene zadrege za naprej, da se pod enakimi pogoji oziroma tak princip tudi ohrani. Hvala. Torej smo pri točki 11, med nami pozdravljam ravnatla Janka Plešnika, predlog sklep o določitvi cen programov v vrtcu Mežica. Torej, prosim najprej ravnatla, potem bomo še dali besedo predsednici odbora za negospodarske dejavnosti. Rezime, prosim, predloga, pa bo pol še Darja se potrudila, da bo razložil še po detalje. Izvoli. Dobro, hvala za besedo. Jaz bom glede na to, da ste že dan zelo dolgi, pa da ste sigurno vredno imeli šihte,
bom poskušal biti zelo kratek, ampak to ne pomeni, da bom kaj vam spastil. Tako vsako leto, tudi letos, prihajam na občinski svet z predlogi za cene, za potrditev pisa, za sistemizacijo in tak naprej. Sigurno so dobili material, pa verjamem, da ste ga tudi prebrali, tako da jaz preveč ne bi. Bom pa čist nakratko. Zdaj, če ste videli, mi smo razpisali poldnevni pa dnevni program, vpis je rekorden, toliko še nikoli bilo, ko pa jih je leto, 140 otrok, od tega 34 novincev. V tabeli 2 imate primerjavo, da tako počasi raste, 110, 124, 136, 138 in letos je prišel na 140. Na osnovi tega opisa smo oblikovali 8 oddelkov, se pravi 7 je homogenih in pa en kombiniran oddelek, s tem, da ne smemo pozabiti, da zaradi prostorske stiske v vrtcu bo ta letos še 2 oddelka vrtca v šoli, tako sta tudi letos. Poleg tega, da smo izpolnili vsa prosta mesta vpisa, smo zaprosili tudi za, kar bom tudi vas prosil potem za oblikovanje sklepa, smo zaprosili za vse fleksibilne normative in v tem trenutku v vrtcu Mežica prostega mesta več ni. Po eni strani je fajn, po drugi strani je malo nerodno, če bo se še kasneje, kar se še vedno zgodi, da bo želel kdo vpisati v vrtec otroka, enostavno prostora ne bo, razen če ne bo kakega izpisa. Na osnovi vpisa in pa na osnovi teh oblikovanih oddelkov smo potem oblikovali tudi predlog cen, seveda, ki smo sledili tudi rast življenjskih stroškov, ampak minimalno. In čisto spada, če vidite, imamo 3 programe, imamo prvo starostno obdobje, imamo drugo starostno obdobje in pa kombiniran oddelek. Zdaj, če ostanem pri prvem, se je cena z sedanjo, ki je veljala od 1.1.2021, povečala za 1% pa 42, pri drugem starostnem se je to povečalo za 4,03 in pa pri kombiniranem za 1,29%. Zdaj, če kdo želi, jaz ne bi šel v tem, kako so cena vrtca sestavljena in stroško delo, stroško materijala in storitev, ter pa drugi specifični stroški in stroški živil. Jaz bi rad samo povedal, da so stroški materijala in storitev so se znižali na 41 evrov, medtem ko pa stroški živil že kar nekaj časa, ali pa bom rekel, vse v letu 20 ostaja isti. To je bilo, kar sem jaz na hitro imel. Jaz sem bil prekratek. Jaz mislim, da bote me bi reč vprašali, če še kaj takega, pa da bi mogel razložiti. Da ne bom šel v sistemizacijo, pa vsako delovno mesto posebej, ker verjamem, da ste pogledali. Hvala za enkrat. Prosim predsednico, da poda predlog sklepa oziroma da pove, kakve so bile ugotovitve na odboru. Odbor za negospodarske dejavnosti je obravnaval predlog sklepa o izračunu cen programov v vrtcu Mežica po pravilniku o metodologiji za oblikovanje cen programov v vrtcih za leto 2021 od 1.9.2021 dalje in soglasno sprejel sklep. Na podlagi zakona o vrtcih, pravilnika o plačilih staršev za programe v vrtcih, pravilnika o metodologiji za oblikovanje cen programov v vrtcih, ki izvajajo javno službo, zakona za uravnoteženje javnih financ in 15. člena statuta občine Mežica, odbor za negospodarske dejavnosti predlaga občinskemu svetu občine Mežica, da sprejme sklep o določitvi cen programov v vrtcu Mežica za leto 2021, od 1.9.2021 dalje, tako kot je že navedel gospod Plešnik. Hvala, predsednice. Ali imate pred sklepanje kako vprašanje? Ja, prosim, Uroš, beseda je tvoja. Hvala za besedo. Zdaj, ko imamo ravnatelj na tule, morda eno tak, morda njegov komentar, namreč ugotavljamo, da imamo, bi rekel, ful zaseden vrtec, da je kopas po domače povedano oziroma, da sta 2 oddelka celo v šoli. Morda za razmislek, ne vem, tu smo se z Emi prej pogovarjali, seveda
kaj iz vrca, bo kak predlog morda za kako dozidavo, oziroma verjetno se nam znaše kaj zgoditi, namreč to povečanje števila otrok verjetno ni od samih, bi rekel, mežičarjev, ampak posledično tudi od, bi rekel, priseljencev, ki prihajajo v občino Mežica s trebuhom za kruhom in seveda posledično pride en, dva, na koncu jih je pa seveda že kar več. Namreč, zakaj to sprašujem, vemo, da se bo tap širil, da bo na prevaljah enota litijevih baterij, za katere bo rabili tudi 300 dodatnih delavcev, to pomeni, da Korošcev verjetno 300 ne bojo najdli, da bojo spet iz drugih držav morda prihajali in vemo, da tam ne pride samo ena oseba, ampak da čez čas pride tudi zadaj še partnerka in seveda posledično tudi nastaje tu družine. Morda kak kratek komentar, hvala lepa. Hvala, sem vesel tega vprašanja. Mi smo se že na odboru za negospodarstvo o tem pogovarjali. Jaz sem tudi tam že upozoril, da zdaj po tem aplikaciji Sokol, ki jo imamo, kjer lahko spremljamo število rojstev, naslednjih 5 let vpisujemo v osnovno šolo vedno 2 oddelka. To pomeni, da s časoma bo prostora za oddelke vrtca v šoli tudi zmanjkal. To je prvi razlog. Drugi razlog je ta, ki se ga navedu. Se zavedamo tega, zato sem že tudi večkrat to naupozoril. Nazadnje smo se pogovarjali na odboru za negospodarstvo, tudi z županom, hkrati v okviru, da bom pač tam nekaj menjamo zgornjo plast, smo se pogovarjali tudi v tem stilu. In jaz res pričakujem, apeliram na občinski svet, da ne razmisli o tem, da bi vsej dva ali pa dva prostora z 2 igralnicami dogradili in to v kar doglednem času. V nasprotnem primeru bomo v velikih težavah, jaz ne vidim tudi druge na v Mežice kakega drugega prostora za vrtec, govorim o igralnicah, kar pa nikakor ne bi želel, da bi bila igralnica raztrošena po Mežice, ampak da je bila vse v okviru vrtca, prostor tam pa je. O tem smo se pogovarjali in jaz res želim, da bo to slej ko prej občinska služba, župan, ne vem kdo je tisti, da bo pokrenil malo, da se bo začelo razvijati, da bo začeli gledati pa mogoče kaj načrtovati. Tako da jaz upam, da bo to kmalo. Hvala. Če lahko še jaz dopolnim, me veseli, torej vsi smo enakega pravzaprav stališča oziroma enakih ugotovitev. Glejte, gre za to, bom to z velikim veseljem povedal, da se demografska slika naše občine bistveno popravlja. Mi smo pravzaprav v leta 2020, lansko leto pa letošnje leto prišli v bistvu v trend rasti izpred 15-20 let nazaj, ko je bila, bi rekel, stalež občan v naši občini 3600, zdaj presegamo že 3600. Res je tudi to, da je struktura prebivalstva pač taka, ne bom rekel žal zato, ker konc koncev ljudje, a ne vsi so z enakim metrom, da imamo pač več, že več kot 10% tujcev v tej strukturi, kar pa ne pomeni, da je to slabo. Gre za to, da v tem okolju se zaposluje, ta, v to okolje rabi nove delovce in urož pravilno ugotovitev. Jaz moram reči, če mene zdaj vprašate, pa najbrž ne bomo zdaj spet na plenarni seji, definitivno se jaz kot župan tega zavedam, če mene vprašate, jaz sem rekel, že tudi ne letos pred 14 dnevi, že prej tudi v letošnjem letu, ko smo pa zravnatilo, da je prvi korak v to je dejansko izgraditev enega aneksa v okviru obstoječe, bi rekel, tega lokacije. Je pa meni reč, da po svoje, gledajte, bog ne, da jaz ne bi red bil zdaj to projektant, ker imamo Millerje pa ostale, a ne, ki se z rabo prostora ukvarjajo, ampak pogledajte, če smo mi te stoprve travnike pravzaprav zdaj v tistem zahodnem delu namenili za blokovno gradno, tudi tam bo novih 23 stanovanj, pa tudi tam bojo nove družine, spet bi rekel bonus plus za to, imamo vendarle, a ne lokacijo zdaj trenutno še tenis igrišča, ki je tudi namenjeno za stanovansko gradnjo in jaz mislim, da to kar kliče, da se pol v redu usedamo in se stvari to, kar pravzaprav vsi govorijo zdaj sveda o tej rabi prostora odgovorno pogovorimo. To ne pomeni, da ne ven mečemo, ampak da rečemo, ali je ta prostor, ki je že zdaj kar pravzaprav kliče v to nadaljevanje, a ne te zgodbe, tudi za to še primerno.
Torej, ampak to je prav, da je Uroš to danes načal, me zelo veseli, je pa to, torej letos mi smo sprejeli sklep na odboru za gospodarske zadeve, zadnjič, da gre občina Mežica zdaj v izdelavo razvojnega programa 23-33, to je za naslednjih 3 let in področje otroškega varstva pa komunalne oziroma stavbne infrastrukture na prvem področju ena izmed zelo, zelo pomembnih pa poglavitnih stvari, ki bojo to v tem razvojnem programu zaobsežene. Gusti, beseda je tvoja. Hvala, župan. Jaz bi samo ravnatelj naspomnil, što sem videl, da so cene malce pa kosila ostale na ostiroma, da ostane na vanjskih cenah. Jaz se bojim, da ste se što malo zakalkulirali, ker stroški živil so pa vse vemo, da so šle gr, pa da bo še šle gr. Da ne bi sred leta podraževali. Ja, hvala. Jaz sem vesel, pa lahko rečem, da se nismo, ker z javne naročili, kakršnikoli pa so, mi lahko tako nizke cene nabavnih surovin dobimo, da za to ceno shajamo skozi. Teda to je v redu, pa sem vesel, da tek in če vidite, da je 1,69 evrov na dan samo za živila, pa lahko zelo na glas povem, da so to kvalitetna živila in posledično tudi kvalitetni obroki, sem vesel, da je tak in tudi mislim, ali pa sem prepričan, da se nismo zmotli. Hvala. V redu, naprej, kdo, če ne pridemo na glasovanje, prosim, kdo je za to, da se spremne sklep, ki smo ga prej ja prebrali. Ja, torej, vse to, kar je predsednica decidirano prebrala. Ja. In samo še enkrat bili poprosil, nisem videl, kdo je za, prosim, naj dvigne roko. Hvala, ugotavljam, da je vseh 10 svetnic pa svetnikov potrdil ta sklep. In sedaj prihajamo na točko 12, predlog oblikovanja oddelkov, predlog fleksibilnega normativa in predlog sklepa o sistematizaciji in zasedenosti delovnih mest v vrtcu Mežica za šolsko leto 2021-2022. Enako bi najprej prosil ravnatelja, potem pa predsednico odbora. A lahko prosim, Janez, jaz zelo, zelo pomembno je, da to točko zaključimo. Po tej točki bom pa dal jaz predlog, torej po poslovniku, da o tem zglasujete in če boste o tem odločili, jaz predlagam dnevni red, vi ga pa potrjujete. Tako da bom prav gotovo upošteval ta predlog, ko si ga dal. Samo prosim, da to točko zaključimo, ker to je pa zelo pomembno. Izvoli, ravnatelj. Ja, hvala. Zdaj ne vem, kako se poslušal, jaz sem že vse skup zaključil, tako da če je karkoli vprašanje, bom reči, na to se je dogovoril. Sem pa prej, ko sem začel razlagati, sem tudi vse zajel, vse 3 oziroma 4 sklepe. Tako da če je kako vprašanje, bom reči, vprašaj. Prosim, Darja, še ti. Oddelkov fleksibilnem normativu in sistematizaciji delovnih mest v vrtcu Mežica za šolsko leto 2021-2022. Odbor je ugotovil, da je predlagana sistematizacija v skladu z zakonom o vrtcih in na podlagi zakona o vrtcih ter pravilnika o normativih za upravljanje dejavnosti predšolske vzgoje ter na podlagi vpisa otrok za šolsko leto 2020-2021 predlaga občinskemu svetu, da potrdi predlog sklepa, ki se glasi. V skladu z zakonom o vrtcih, pravilnikom o normativi in kadrovskih pogojih za upravljanje dejavnosti predšolske vzgoje, organizaciji in financiranje vzgoje in izobraževanja na podlagi vpisa otrok za šolsko leto 2021-2022 in 15. člena statuta občine Mežica, občinski svet občine Mežica daje osnovni šoli Mežica enoti vrtec Mežica soglasje k oblikovanje 8 oddelkov za šolsko leto 2021-2022, fleksibilnemu normativu za šolsko leto 2021-2022 v 8 oddelkih in sistematizaciji in zasedenosti delovnih mest v vrtcu Mežica v šolskem letu 2021-2022.
A je pred glasovanjem še kakšno vprašanje? Če ne, lahko glasujemo. Prosim, kdo je za potrditev, ne dvigne roko. Ugotavljam, da je sklep z vsemi glasovi za sprejet. Zahvaljujem se gospodu ravnatelju za prispevek in s tem zaključujem 12. točko. Glede na to, da me je gospod Janez upozoril, da skladno s poslovnikom zaključujemo vse v roku 4 ur, ostale točke dnevnega reda umikam in jih prelagam na naslednjo sejo. Torej, mislim, da bomo to sejo sklicali pač takoj, ko bo spet zagotovljena sklepčnost.